Hej, folk, lepo zdrav. Glede na to, da je že ogromen enega cajta minilo, odkar govorimo o tem, da bomo imeli podcast, zdaj, ko imamo prvo epizodo, nekak razmišljam, da ne bi bilo slabo, če bi bilo mičken več pompa. In to je bilo tudi nekak planiran, ampak se je zgodil, da se je zgodila vojna. Ker se je zgodila vojna in ker sem danes videl, da je gost, s katerim sem že kar nekaj časa nazaj posnel epizodo, tudi šel v Ukrajino, se mi zdi primerno, da rečemo, fuck it, pejmo, objavimo tole epizodo. In sicer z gostom Lukatom Zorančem, ki je pripadnik specialnih sil slovenske vojske, oziroma bivši pripadnik. Nekateri ga mogoče poznate že potem, da je spisal knjigo Ris, izpoved bivšega pripadnika slovenske specialne enote, nekaj tacga, Luka, oprosti, ker sem to ime drugače povedal, kakor dejansko je. Bova siguran pol v epizodi prav povedala. In se mi zdi, da je odličen trenutek, da ta pogovor objavimo, ker je veliko njih tem, ki so jih načela v bistvu zelo relevantnih trenutnih situacij. Čeprav ne govoriva specifično o tej vojni, ker se je pravim, se je to posnel par mesecev nazaj. Tako da pogovor bo tekel o slovenski vojski, o tem, kako kot Slovenci pojmujemo slovensko vojsko, koliko pomena ji dajemo, a z njo lepo delamo, a z ljudmi, ki so v tej vojski, delamo prav, a je še sploh smiselno, da vojsko imamo. In jaz mislim, da vam bo ta pogovor všeč in bi bilo škoda, da ga zdaj v tej situaciji ne objavimo in še čakamo in ne vem, kaj vse delamo, samo zato, da bo prva epizoda, ko podcast spet pride ven, ne vem kaj, wow, boom, cel šov. Brez veze. Celotna poanta brloga nekako je vedno bila in vedno mora biti so pogovori. Vse ostalo je šov in nima veze. Se pravi, to bi vam tudi rad zdaj predstavil, zato brez nekega nadaljnega odlašanja in pompa in ne vem česa še vsega, brez šova, dame in gospodje, Luka Zoranč. Luka, hvala, ki si prišel. Hvala, ki smo v obu. Ej, moram ti priznati nekaj. Nisem še do konca knjige prebral. Kot prvo, čestitam za otroka. O, najlepša tudi hvala. Tudi nisem dal v živo, tako ja, da zdaj vem, da itak nimaš časa. Tako da, brez zamere. En izmed zelo dejanskih razlogov, zakaj. Lep, ampak... Pa še tvoje, tako da mi všeč. Sem pa nekje na tretjini tele knjigice. Tole je Ris, izpoved bivšega pripadnika specialnih sil. A so te modeli, ki jih ti not opisuješ, ki tako sploh, se mi zdi, ta prve petina knjige, ki tako opisuješ ful enega različnega folka, recimo, ki si začel, v vojski, spravo, ko si delal, ko ste mu že reče, osnovno usposabljanje oziroma prostovoljno, ne? A so te ljudi resnični? Ker se mi zdi, da si noter zajel tako ta taktični mikrokozem v Sloveniji, od takih nekih lenuhov do nekih full tactical, jaz imam skozi EDC pri sebi modelov, koliko je to dejansko tako, res toliko barvit ga folka v vojski? Mislim, držal sem na sveta, ki mi ga je dal Klemen Vogrinec, ki je moj osebni odvetnik. Vsaka podobnost je zgolj na ključe. Vedno je zgolj na ključe, vendar kakšne zadeve sem črpal iz realnega življenja. Tako da vse zadeve sem črpal iz realnega življenja, če lahko tako povem, kakor je. Prvo petino, ko se opisuje ta imena Majnaj, Sebastian, pa to vse skupaj, te osebe dejansko so izmišljeni, pa tudi ne. Ker lepo sedel je, sem probal zajeti te karakteristike določenih ljudi, ker v vsaki službi, če imaš ti, ne vem, 10 tavžen zaposlenih, v vsaki službi boš imel
od lenuhov do ritoliznikov, do overachieverjev, do tistih, ki se minijo. Jaz sem pa bankir, ampak danes sem v obleku kot bankir in bankir bom najboljši bankir, pa nič ne zna delati z bankirstvom. In tako je isto vojski. In te same karaktere sem poimenoval. Bases so bile povedno, da jim dva, tri osebki, ki so nisem bili recimo, vse veš, kjeri so pozitivni in negativni, kateri mi niso bili najbolj ljubi. Vsi sami dogodki so se pa dejansko odvili in so se naredili, samo tista imena pa. Ja. To je tako, kar imaš v filmu na koncu vedno en tak disclaimer, da so, tako kaj si rekel, ne, podobnosti z resničnim življenjem so zgolj na ključe. Točno to. Ampak predvidevam, da recimo, ok, verjetno, tako kaj si rekel, kakšna imena so spremenjena, a ne, ampak se mi zdi, da ful dober opiše tako nekak, pa nočem reči, da je samo stanje v vojski, ampak nasplošno, kako bi temu rekel, tako kaj si rekel, vsake službi, kjerkoli, dorkoli je delal, kjerkoli, je imel od nekih overachieverjev do ljudi, ki se jim nič ni dal, pa so sam jamrali, pa težil, do recimo zelo ambicioznih ljudi, ki so dejansko verjeli v to, kaj delajo. Pa sem se sprašal recimo, a veš, ne vem, vsaj kolikor jaz približno vojsko spremljam, a ne, da rečeš, ok, ker človek bi rekel, ne, ok, se pravi, izpoved bivšega pripadnika specialnih sila, ne, da boš ti bolj kaj ne samo, ko bi temu rekel, prodajal to, ta imidž, a veš, da bi recimo samo hvalu vojsko, ampak v bistvu si zelo kritičen do slovenske vojske. A to je, a je to kakšna, mislim, to verjetno si kritičen zaradi dejanskih izkušenj v vojski, ki si jih imel in to verjetno tudi delaš zaradi tega, ker ti je verjetno vojska tudi pomembna. Ok, to je zelo kompleksno vprašanje, ki se dal, moram malo stopiti par korakov nazaj, da obložim celo, recimo, moj mindset, kaj je umetnik mislim s tem. Jaz ne bom pohvalil, če ni za pohvaliti. Jaz ne bom rekel, da je dober, če ni dober. Ampak, če pa jaz ne znam, Če eno stvar, da se bomo odločili, da naredimo, in to je v moji glavi za nič, vendar jaz nimam rešitve za to, da to naredimo boljš, pač gremo to delati, če ne najdem rešitve za to. Tako da v knjigi jaz rečem tako, je konstruktivna kritika, ni nikoli, da gremo uničiti, rušiš sistem, ker jaz je še vedno verjamem in imam rad ta sistem, kakor si na koncu rekel. Ampak hotel sem prikazati realno sliko, kakor je, ker jaz imam poln k vseh knjig, ki sem prebral o specialcih, pa to nikoli ni zmatra, nikoli ni slabe volje, nikoli se ne počuti slabo zjutraj. Jaz sem se v 4 zjutraj večino časa zbujal, da sem šel na šiht. Jaz sem se sovražil, preden sem kavo spil, pol po kavi je pa, ok, se ni. Ni tako hudo. Tako da je dejansko ena taka realna slika za enimi modrosti in če se recimo ljudje, ki so še notri v sistemu, če oberejo z recimo odprtim umom, bojo vedeli, kje je zajc za spremembe. Ker ta knjiga ni mogla uspeti, dokler sem noter, zato ker ne bi dovolil, cenzura, bla, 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 ker vojska nikoli ne bo šla, nobena vojska v svetu ne bo šla reči, up, nekaj smo slabo naredili. Ker greš pa ven, ker sem civilna oseba, pa zelo dostih teh zidov pade in potem je samo moj odvetnik, ki sem imel pogovarjal, kako lahko, kaj pa kaj in recimo dobro noto smo vžgali. Z konstruktivno kritiko, ker to pa primankuje v Sloveniji. Ker to je ena taka stvar, ki se mi zdi, ki se pogovarjam z ljudmi, ki so bili v vojski, tudi zaradi malo, tudi zaradi narave mojega dela, pa ne vem, tudi po naključju imam tudi veliko ljudi, ki so v policiji, oziroma poznam veliko ljudi, ki so v policiji, ki so v vojski, in se mi zdi, da je zelo tako, to, kar si zdaj opisal, je tako zelo, ko bi temu rekel, zelo pogost občutek, ki ga ljudje imajo o vojski. Se pravi, nekako radi imajo to, kar delajo, radi imajo Slovenijo, radi imajo slovensko vojsko, ampak vedno je pa zraven čutiti to neko frustracijo.
ali frustracijo z samim sistemom, frustracijo z recimo omejitvami, ki jih imajo, tudi finančnimi omejitvami, ne vem, logističnimi omejitvami, karkoli že. In mi je ful zanimiv, ker v končni fazi pa še vedno ustrajajo, še vedno so tam, še vedno delajo. In kot da imaš nekako tak, kot da še vedno nekaj prevaga v tej enačbi. A ne? Ja. Mislim, vojska ali pa policija ali pa zdravstvo ali pa gasilci, katerokoli veliko podjetje, načeloma, vsaj jaz tako razumem, je, so konzervativci na eni strani in so liberalci na eni strani. Ne, to ne govorim zdaj tako politično, ampak zgolj za tist sistem znotraj, mikrokozmos vojske. Tisti, recimo, ki so liberalci, so tisti maverik, ki hočejo več, hočejo uno, hočejo treba. Oni preživijo v vojski s tem, da uživajo v malenkostih. Recimo, vse je v P, cel mesec slabo delam, je za nič, sam posel. Pa pa, ne vem, imam pa šanso skočiti ven iz letala, prstati na tla, vzeti na hrbtnik in iti nekam ugmajno za 2-3 dni in... To je to. To je tist, enjoy the little things. In to so te liberalci. Potem imaš pa konzervativce, ki so pa, kar se Janezek naučil 10, 15, 20 let nazaj, to Janezek zna. In če je zame delal, bo tudi zate. A kaj češ? Mi ne ramo več binokularcev, mi ne ramo rogovja, da vidimo po noč. Tu smo partizani, smo, štumfe smo imeli več. To je bilo to. Eš. In to je treba nekako balancirati. In pač mora biti vedno v enem takem balancu, ker če liberalci so najboljši za začnejo revolucijo in potem vzpostavljajo nek sistem, potem pa konzervativci prevzamejo to in vodijo tisto samo zadevo. Ker če pa bi samo te mevriki delali, bil pa spet, nič ne bilo narejen, vse bi bilo samo ideja, gremo to, gremo čez, ampak brez kakšnih takih temeljev za postaviti. To, kar si zdaj opisal, me ful spomne na recimo na strelišča. A veš, imaš te neke stare fade, ki se jim reče fad, ne vem točno, kaj to pomeni, ampak to so te fotri, ki imajo radi samo linijsko streljanje, kjer moraš stati v svojem tem kubiklu, tej malem prostorčku, ki ga imaš na voljo, in tam lahko, ne vem, ustreliš samo en naboj na eno minuto, ne smeš preveč. Ne, pa se mi pa zdi, da smo recimo, tako, ki smo mi, smo malo mlajši, ne, mi pa malo bolj dinamično streljali. Ja, vprtnik da gor pa. Ja, vprtnik, ne vem, če lado gor vršt, malo se zajbavati, ne, malo se premakniti iz ene točke na drugo točko, pa, kakšno pištolo zamenjati. Ne. Je tako, ki se generacije menjajo, ne. Mislim, da je to prvi Conquest v zakon, mislim, da je bil Robert Conquest, je bil en pisatelj, je postavil par zakonov politike, ampak recimo ta prvi zakon je ful zanimivo, ne, se glasi, ljudje so konzervativni v stvareh, ki jih obvladajo, se pravi, ki jih delajo. Ne? Ja. In to je, a ne, takoj, ko mogoče, tako kaj si rekel, ko vzpostaviš neke vzorce, neke protokole, neka pravila, ne, se tega oklepaš, ker je deloval zate. A ne? Ampak časi se spreminjajo. In to je pol tudi ena izmed tistih lastnosti, recimo dobrih lastnosti ljudi, ki znajo se zavedati, ok, ne vem, paradigma se je spremenila, moramo se stvari lotiti drugače. Ne? In, to je, ampak to je ta, ko bi tem rekel, ta trg različnih generacij. Ja. Recimo, tako ki si ti, pa se mi zdi, da ta ekipa SD-jevcev, ki se poznamo, ja, ste zelo tako, dajmo temu reči, liberalci. Uh-huh. A ne? Se mi zdi, da se stvari čist drugače lotevate. A ne? Potem pa recimo, ko se pa pogovarjaš s kakšnimi mogoče malo starejšimi, ne, tam pa začutiš to, kako v bistvu je ta, tudi ta mal, ne, vi, ne, kaj pa vi veste? Kaj pa vi? Dejte, fantje, dejte še, malo žganca bo treba še pojesti. Ne. Kako, a misliš, da je to tist glaven problem recimo v slovenski vojski? A je to, da se oklepamo nekih starih načinov delovanja, pa da se ne razvijamo naprej s časom? Ali je kaj drugega? Ker jaz imam tako občutek, da mogoče. Moje osebno mnenje, težava je v zgolj osnova ego. Ego vseh. Zgolj to je to. Eden se je naučil neko znanje 20 let nazaj, 20 let zna in zdaj je pač, on je bil tata, mata, glavni na vasi. Je to bo brano, vse učito, ker misli, da je mogel pa stopiti dol. Ok, ego je potem pa tistega ta mladega, meverika, isto. Jaz sem bil na najhujšem tečaju na svetu, kaj bo zdaj to meni.
oba dva morate vsak mora stopiti ven iz svoje cone udobja pa reči, ok, lej, svaka čas. Če ne bi on 20 let to delo, mi ne bi prišli na ta pa ta nivo. Jaz mu za tega moram ga spoštovati in na drugačen način se lotiti našo kakšno idejo mu prodati, pa vse to skupaj. Zakaj pa kako? Treba ga je maziti. Tisti, ki je 20 let, ki ima isto ego, mora pa tudi malo biti dovzeten, kako ne rečem, vedno se mora delati za dobro, za napredek. Ne pa samo, da ti. Sistem recimo ni samo en plot naše domišljije, sistem smo mi ljudje noter. Ampak če hočemo napredovati, moraš samo reči, ok, zakaj mi ni to všeč? A zato, ker je užalil moja čustva, ali ker mi ni všeč, ker dejansko ne veš, če to dela ali ne. Recimo meni, jaz trenutno delam po Afriki, jaz sem subject matter expert za medicino, jaz sem najboljši daleč naokoli v tisti provinci, recimo tako, če mi prije do mene en človek, jaz, ne vem, strokovnjak za orožje, pa mi reče, ej, kaj pa če bi to naredil za medicino, pa ne, si to skrat jaz tako malo te stisne, ona, pinjo, mene kaj plačujo, da jaz tole delam, ampak jaz še vedno tako rečem, ja, dejansko imaš prav, tvoje perspektive je lažje. Pač to je ono, to te zaslepi, te tvoja specialnost. Zato to je pač, mi pravimo to, da te zaslepi, te specialnost, ne vidiš tiste realne slike, ker ti razlagaš iz svoje specialnosti ljudem, ki recimo nič ne ve o tem, potem pa en vojak neki je že slišal v medicini in potem ne zastop, ampak on znam pa zastopati na svoj, na tistem nivoju in potem je to ful lažje. In potem moj ego mora biti spuščen, rečem, ja, sej, jaz to delam za njih, jaz sem to za njih, nisem to za jaz, da bom jaz kle, ta glav, kled hončov. Tako je isto v vojski, v kjerkoli sistemu. Ego, samo ego je največja težava celotnega sveta, ne samo služb. To je recimo tudi pri tem, kaj jaz delam recimo kot režiser, ne, veš, kdaj kakšna ful dobra ideja, pa dobro, ne kot režiser, moče tudi, kaj si na drugi strani kamere, to je ena izmed bolj znanih primerov, mislim, da je Kevin Spacey, Kevina Spacey, jaz smemo omeniti. Big grabber. Je razlagal, da je bil enkrat na nekem snemanju in je imel neko sceno, kjer je vstal in se je usedel. In je moral vstati in se je usedel. In mislim, da je vse gledal dol in mu je ta drugi asistent kamere, to je tak fokus vleče, je tam sedel, pač ni režiser, ni producent, ne, tam čist nekdo del ekipe, je rekel, ej, dej, ko se usedeš, glej gor, ne glej dol, ljudje hoče tvoj obraz videti, a ne, in imaš kot igravc, mu je dal tak dober nasvet, ki ga je potem dejansko uporabil in zaradi tega je scena recimo bolj zdrvala, ne, in tudi, ne vem, tudi mi, ki snemamo, ne vem, kdaj naročnik reče, kaj pa če bi ta gospod, ne vem, se sam tako malo obrnil, bi se ga malo boljš videl. Pa moš takrat ti svoj ego požreti, ne? Aš ono, fuck, ti se dober predlog je, zakaj se iz tega nisem spomnil. Aš to ti pride, ne? Pa bi lahko rekel, če ne bi bil toliko zrel, da bi rekel, a ne, pizda, imaš prav. Imaš prav, a ne? Bi bila scena slabša, na koncu bi bil produkt slabši. Ampak konec koncu, recimo, tvoj naročnik, mislim, če je zrelo osebo, tudi ne sme razmišljati, pa zakaj ga pa plačujem, ker dejansko ti, kot režiser, ti nadzoruješ potem celo ekipo, si ti nadzoruješ, pa ne vem, 15-20 let, ti sem pač kakre velik set, pač tudi moraš, mislim, če si ti šef iz zunanje perspektive gledati, ok, jaz sem dosti imel asistente, štutere, pa nekaj zajel, božjo mater, jaz ga ne bom ustal v vokali, jaz bom rekel, ej, gremo zdaj mačke in pauza dati, ok, pauza, ej, dej mi povej, kje so te to naučil, aha, to, ok, dej, drugačni načini so, kakor pa, ej, fakt, gremo te obrukati pred vsemi. Ja, ali pa zignorirati, kljub temu, da je ideja dobra. Ampak to moraš imeti neko zrelost, neko profesionalnost, da lahko v tistem momentu rečeš, ej, fakt, dobra ideja je, dejmo jo vklopiti. Aj, recimo, omenil si Afriko, ker ti vem, da si bil po celem svetu, bil si v Ameriki na izobraževanju, bil si na Kosovu, bil si v Afganistanu, se prav spomnim? Ne, Irak. V Iraku, pa prosti. Bil si v Maliju? Ja. A ne? Recimo, a je to, da si šel na tok koncev, da si videl recimo, kako se stvari drugje delajo,
kakšen je imel to recimo vpliv na to, kako ti gledaš na slovensko vojsko? Pa kako mi delamo tukaj stvari? Aj to je en izmed, aj mogoče, če smem, to je en izmed razlogov, zakaj si na koncu rekel, ok, jaz ne bom več v vojski. To tlele več mi ni všeč. Ne, razlog, mislim, to se bo pol, to je daljša tema, ni za tale odgovor, ampak razlog, zakaj sem šel ven, je bil čist povsem drug. Ampak način razmišljanja je pa ravno to, potovanje, ki je odprl vrata v svet z drugimi nacijami, drugimi kulturami, drugimi verami, da se boraš, da kakšno stvar zajebeš v celi črti. Ne vem, se tam usedeš v Iraku, pa tam stopala jim kažeš. Tako najbolj neki najbolj žaljivega. Ja, nikto je ni... Kje to v Iraku? Ja. Kaj imajo? To je nek nacionalni food fetiš. A? To je kakšen tak kink. Tak etnični kink. A se spomniš onega videa, se je bilo, lihve Irako je bilo, ko so v George Busha vrgali... Čevel, ja. Zakaj? Yeah. I'll make you taste my shoe. Ja, zakaj? Ne vem, kaj je fora s čevli. Zakaj je to najbolj... Umazan. Recimo, ena izmed najbolj nečistih stvari za njih in to je največja žalitev zate, da se s čevlom zamaže. To je to. Pač to, by tako tretirajo. I will make you taste my shoe. Ja, točno to. On se je pa tako izognil, pa nasmejo. Pa on bo pa še ta druga, ne? Dva sta bila, ne? Ja. Mi obamo je vrgo, ja. Fucking Keanu Reeves. Skiviru je dobro, ja. Ampak ja, še take zadeve, pa te reče. Ne? Tudi v Maliju, smo bili na streljanju in bilo, pač so se, vojaki so se v liniji premikali naprej in potem je bila, eden se je malo preveč približil na levi strani in tako, že v tistem kotu, da bi mene tako ustrelo ali pa unga, če bo on zbezal nekaj, ne vem, kam gre. Jaz pogledam inštruktora, en Italijan je bil, rekel, ne, imam to pod nadzorom, ja, samo da ne bo na tleh. In on je ležel na tleh, hoče ustati, in jaz ga samo za nogo sem ga zablokiral. Znači, ej, ustan. Jaz, mi zaključimo streljanje, vse v redu. Drug dan, ko si delal? Ko sem podelal? Z nogo si dal na njega. Kaj, kdaj? Da si ga brcal, pa vse to. Nisem ga brcal. Koga? Jaz nisem videl, kaj se dogaja. Pa so povedali, ja, da si stopil na njega, najbolj ponižil ga in posel se tam, da so se celo noč pogovarjali, kako si sem ga vnežmal. Diplomatski incident povzročil, ja, da si stopil na enega malijskega vojaka. Ja, mislim, nisem stopil. Dal sem ga samo dol, ne ustajati. Ja. Ne bo šus po kasero, pač, ker ponovat, ker so v cik-cak so še laufali naprej in to mi je skrbel. Jaz sem rekel, kdaj sem pa na koga hodil? To so take malenkosti, ampak ki dosti pomenijo. Sploh te kulturne razlike tlele verjetno pride v poštev, ja, ful. Pa tudi, da te potem odprejo oči, da taka banalna stvar. Da se malo bolj pozanimil v kakšnih, ne vem, kak so pa Švedžani, pa ne Jugoslovani, ampak tako, veš, ti greš na Švedsko, kako se obnaša tam, na Danskem, kako v Njemačkoj. Pač, tako je malenko, na Japonskem, ko sem bil, ko sem delal, mislim, jaz sem priprave, ne vem, 3 dni, sem še zanimljal Slovencom, ko japonščino študira, pa rekel, dej, gremo tako prav večerjo pa na pivo, tako, kako je treba. Vsako stvar sem pogrnil. Mm-hmm. Rekel, le to bo se svražil, rekel, ne bojte se svražil, ker Japonci so preveč kulturni za to, ampak boš bil pa džančin, mm-hmm, pač tujec. Mm-hmm. Pa prijem, kaj, ko sem delal, so bili zmono, ti si bil pa še na Japonskem, še nekaj časa. Si se pozanimo, verjetno, pridem si šel. Točno to. Ja, ja. Te izkušnje v vojski so pomagale, da odpreš, da ne greš na prvo žogo nekam. Ampak, ne vem, že na sestanek greš, temo se pozanilo, kakšen je ta pa ta človek. Aha, tak pa tak je. Aha, neplačene račune ima s tem. Ah, mogoče smoh nam ušel na sestanek. A je, banalna stvar. Ja, ja. Ker se mi zdi, da to da človeku tudi eno širino. Meni je recimo precej žal, da nisem bolj izkoristil, čeprav jaz sem tak, kaj se ti mu reče, hermit. Tak, meni je doma fajn. Ker sem doma, sem vesel. Ker sem v Sloveniji, sem vesel. Dobro se počutam tle. In tudi kot družina, recimo, nismo neki ful potovali. Jaz se spomnim, šli smo v Barcelono enkrat skupaj. Pa na Hrvaško smo hodili. To je bilo to. Pač res nikamor nismo šli kot družina. Ne? In se mi zdi, da ti da to, mislim, oziroma, če nimaš teh izkušenj, če ne greš malo v svet,
vzameti neki fali. Ne? Zdaj, jaz se res trudim, zdaj to čim bolj hoditi okoli, ampak meni je to prve dni mi je stresno. To je meni tako, da bi, ne vem, kada bi me dal neko nevarno območje. Veš, jaz sem nočem reči pod adrenalinom, ampak jaz sem skos pozorena, ne? Skos gledam okoli, skos sem tako, ne vem, ne znam se sprostiti neki dni, pol, ki pa mogoče malo začutim kulturo, pa ki vidim, kako stvari tečejo, ki malo spoznam okolico tam, ne vem, z manjšo so bila v Pragi, recimo ženo, pismo 3 dni, oziroma, ajde, pretiravam. Prvi dan sem bil tako, zelo na trnih, pa ki sem malo videl, kako so Poljaki, oziroma, pardon, ko so Čehi, ki sem malo vedel, kako je mesto, aha, tle je ta most, tle smo mi, tle je hotel, tle je center, aha, ok, se prav znam se orientirati, ne vem, ko se metro, ali kako je že bil neki javni prevoz, ni važno, aha, če hočem sem prijeti, moram iti sem. A veš, ko si v glavi, recimo, sestavim nek plan, pa zdaj ne vem, a sem jaz čuden, ampak takrat se je lahko končno v izi sprostim. Mislim, vse načeljamo, vsi imamo določene stopne to težavo, ker, ne vem, jaz recimo zelo težko spim, kamorkoli prijem to prvo noč. Skoraj ne spim. Ok, ponavljati je časovna razlika, ampak tudi tako mi je, tudi če je najboljši hotel, sem jaz tako... Ja. Ok. Ampak ja, čez par dni, ne vem, ker jaz si probam, ne vem, zapomniti, kdo dela na recepciji, če delam kakšne take zadeve, ali pa, ne vem, kdo je skrbnik, kdo je hiš, jaz si zapomnim imena, pa vse to. In pol imam ta bolj pristen stik in pol se bolj domačo. A imaš mogoče malo to sceno, ta Jason Bourne moment, a veš, vem, kje je izhod, vem, da lahko laufam 20 minut, neprekineno pred naratom zadihan. Jaz pa navati zvem. V žepu imam nož, s katerim te lahko štihnem v 2,3 sekunde. A še hočem reči, a imaš tako tak, kamorkoli prideš, ki to je malo ta, ne vem, specialci imajo ta nek, ko s temu reče, vedno imaš nek plan, kje so izhodi, kje so vhodi, kje se ljudje premikajo, kam lahko se skrijem, če ne vem, pridejo noter Allahu Akbar, pa kaj začnejo pokati po ljudeh. Aj, imaš ta moment, recimo, če si, mogoče tudi tako v Sloveniji, doma, tukaj, ki je malo bolj na izi, malo bolj na čil, sploh pa recimo, če si kje zuni. Ali je to sam tak full, tak cheesy, filmski stereotip? Cheesy. Vem, da je precej kremž, ne, mislim, ampak moram vprašati. Odvisno, kaj delam. No. Če jaz grem nekam na... Če grem zdaj, recimo, kakšno izvedovanje za varnost, ali kaj tazga, tukaj grem kaj, ja, to je že nasplošno, ampak najbolj pomembna stvar je vedno, da veš, kje je WC. Kje je ta drugi izhod, če veš, kaj hočem reči? Tvojega klienta mogoče bo res ubil na dostih lokacijah, ampak on bo, pa verjetno se to novo zgodilo, ampak na WC pa vedno hotel jeti, tako da WC moraš vedno mirati. To ti bo, razlika je med tem, ko vidiš, recimo, telesne stražarje, varnostnike, kakorkoli v filmih, ok, kje je OBC? Ne vem, tom nik, ja. To so banalne stvari, tako da ne, ampak da jo zaključim. Kamorkoli tako grem, načeloma jaz vedno poskušam zvedati tiste, kaj je normalen utrip tiste lokacije tam. In to, če je to normalno z njih, čutite za me abnormalno, da jaz vem, če so, da je trending ali pa kaj tazga. Jaz vem, da je, ne vem, nazadnje, ko sem bil v Egiptu, ampak nisem bil lih tako, namreč turistično bo vse to skupaj, smo bili takih, Kajro recimo ima 23 milijonov ljudi, tako da je par takih hudih predelov, vem kaj, nabito polno vse ljudi, aha, ok, cool, gremo eno lokacijo, nobenga, to mi pa ni všečno, vedno je izkus nabito polno, ker je toliko ljudi, zakaj pa tle ne, gremo jaz kar nazaj, vse to, ne bom izjel, tako da ta utrip, vedno, pattern of life, se proba, da boš pa to naredil, da imaš vedno plan, pa vse, ne moreš, pa boš mi skozi paranojo, skozi boš mi v rumeni coni, ti se boš prekuril, slabo boš spal, čisto vse, enkrat moreš pa kdaj pa reči, chill, ne moreš biti za vse pripravljen. Lahko narediš stvari, da lahko vedno izboljšajo tvojo situacijo, ja, vsekakor, ampak to stvari lahko nosiš v ruzaku, ker kart očitaj, seljaka pitaj, nimamo kart, imamo telefon, marsikaj znamo, nimamo pa recepcije, bodi prijazen do ljudi in vedno ti bojo pomagali. Če si pa v čudnih predeljih sveta, imej pa vedno $10 v žepu,
Hey, my friend, can you tell me how to get a taxi? Okay, pač treba je univerzalni jezik. Ja. To, kar si rekel zdaj, da si v bistvu skušal... Sorry, če sem te razočaral. Ne, nisi me razočaral. Jaz vem, kje je izhod tam. Jaz sem rekel, da je to kremaš. Jaz sem že pričakoval tvoj odgovor. Sam, vem, da sem jaz čuden. Ne, pa tukaj si rekel, da si recimo skušal rumeni coni, ne? Da misli v bistvu, da imaš skušal nekako dvignen ta nivo zaznavanja. Mislim, rumeni coni si vedno, to je, ampak ne smeš biti pa več na to. Beli coni si lahko samo, mislim, beli coni, to je pa grosmano, če pač se veš, kam mislim. Približno se spomnim, zato to zdaj to uporabljam, ampak ne znam pa definirati. Šeste kilometri, kakšne so te cone. Bela cona je recimo, kaj so ljudje načeljamo večino v življenju tukaj. 95% zemljanov je na telefonu, pa hodi, pa tudi jaz sem kdaj to delam. Ti si skozi tako, brat. Hodaš za telefonom, pa se zabije v štango, pa gre čez prehod za pešče, pa ga avto zbije. To si ti na Instagramu. O? To si ti z Instagramom tako. Ja, treba prodati knjigo, fant. Pismo. Ok, se pravi bela cona. Hvala ti za služenje. Hvala za tvoje službovanje. Bela cona. Rumena cona je pa to, da si, da si vključen, da sprejemaš relevantne podatke, mislim, sprejemaš več podatkov, ampak da ti znaš ločiti tisto, kar so relevantni podatki zate. Recimo, če gre samo na, na pivo v lokal, da nisi skozi na telefonu, pa vse to, pa ne vem, hrbet proti izhodu, tam se neki fuldere, slušalke imaš. Mislim, to je bil primer v... To je bil najboljši primer ever. Tako sem se postavil smeha. Moram najti ta posnetek. Ni to smešen, ker je bil pokol na Dunaju. Ni to smeš, ne ta, ne, ne. Najboljša scena je bila... To si zdaj tako... Ni tako... 180 na redu. Ja, ja. Na Dunaju resno, resno, je bil pokol. Resno, ja. A to zdaj... In, ja, ja, to je bilo pred kratkim. Uniji, ki so iz Belgije prišli. Ja. In, ne, sorry. Ne, ne, ne. To je bilo pred kratkim zdaj, ti ja, si bil v Parizu, ja, prosti. Ja. In možakar je šel eden, je šel na malco in je sendvič jedel v parku, slušalkam, odzadi pa sirene, tuf, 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 tuf. Ga je kamera posnela, ki je jedel, ki ni se vedel, pa takole, minuti pa. A veš, ne, se, ne pusti, da se to zgodi s tabo. No. To je tudi nek posnetek, mislim, da ne vem, kje je, v Mehiki, ali ne vem, kje je. Ne, a misliš, kaj je bil kuda ta, a bil Guam? Ne, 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 ok, to je, ja, to je, ne, Mjanmar, Mjanmar. Ki je una jogo delala, od zadi si pa videl tanke, pa Humvije, tako, lalala. Ne, ampak nek, še boljši, še boljši, še boljši primer je bil, mislim, da ali je bilo nek, neka Tajska, neka Mehika, kjer je nekdo dejansko prišel v nek lokal ropat s pištolo in en tip je zran takole pil pir in ga je gledal. On ima pištolo v roki, grozil je, mislim, nekoga je udaril. On je pa samo sedel pa je pil pivo, pa opazval. Eni ljudje so fucking neverjetni. S tem, da ne da tako, da on ni opazil. Ta je videl vse, ampak je pač pil pivo. Ni vedel, kaj narediti. Mislim, da sem gledal ta posnetek. Ali je utrpnil, ali... Ne vem, vse ni važno. Pa je pa šel, pa je nadaljeval pa. Pa je nadaljeval pivo, ja, ok, očitno se to vsak dan tam dogaja, ali kaj. Ne, ampak, Mehika. Se pravi, ok, rumena cona je se pravi mičkem bolj, verjetno kaj je pol, zelena, rdeča. Oranžna. Oranžna, rdeča. Ja, rdeča, ja. Siva, črna. Ok, ampak recimo, če rečeva, da si, a ne, v nekem, v neki, kako bi tem rekel, v nekem stanju bitja, kjer stvari bolj zaznavaš, ker imaš veliko bolj, ki si veliko bolj občutljiv, recimo na državljanje tako. To mi, mislim, se mi zdo podobno sliš, kakšen posttraumatski stresni sindrom. Deloma je. A je recimo slovenski vojski, a je med slovenskimi vojaki, ker recimo v Ameriki, a ne, je to zelo, je to zelo, ko bi tem rekel, je tega velik, a ne, se veliko ljudi bori s tem. Kaj pa pri nas? A so vojaki, recimo, fantje, ki grejo na misije ali pa pridejo nazaj, ali se to pri nas dogaja? Ne, vsake tudi cajta je kršen, se najde, ampak tako, statistično je zelo malo, zato ker slovenska vojska nima dosti bojnih izkušenj, zdaj, ker pač politika se odloča, da to ne gremo in tako pač je. Zdaj tega je tako, tega toliko manj, so pa pač, kak ne rečem, so stresori zaradi politično korektno sestavljamo vse svoje besede zdajle. So stresori zaradi tega, ker, kak ne rečem, če te skozi pripravljajo za najvišji možen stres ever in tega nikoli ne dobiš, ja, kaj delaš, no?
Dej no, je chill, dej zadihe. Dej zadihe, no. Napadne nas bojo. Ne, nas ne bojo. Dej se v izi. No, vse lahko, lahko se nas zgodi, samo ni treba. Ja. Ni treba tako napolno, pač take zadeve tudi to. Ampak so, mislim, vsej Nepal je bilo samomoro vse tega, ampak ni... Statistika ni toliko močna, kot recimo plit Američanom. Ampak, Luka, naš SD, naša specialna enota vojski, vi ste bili v, ko bi temu rekel, v boju. Vi ste bili večkrat napadeni na konvojih, na patruljah in tako naprej. Meni to recimo tega, te percepcije, da se recimo naši specialci v Iraku ali pa kjerkoli že, streljajo dejansko. Jaz to spremljam, pa tega ni zaznat. Jaz vem, da recimo ene par vas je dobil tudi medalje, tudi od ameriške vojske, a ne, za uspešno sodelovanje pri bojnih misijah. Zakaj to ni, zakaj tega ne vemo? To je zelo, kako ne tako povem, ljudje se ne zavedajo, zakaj je sploh vojska. Vojska je zato pač, nismo tle mi za postavljanje mostov čez reke, ki je pa, pač bil povodan. Nismo tle to za polnjene vreč naravne. Smo sigurni za pomoč, tudi vsekakor. Tukaj smo in moramo pomagati, smo za domovino, vsi imamo radi Slovenijo. Vendar, vojska je namenjena za ofenzivo in obrambo. Mislim, kaj pa obramba, kaj misliš, da bomo samo pesek filal noter v vreče, pa skrbeli, da Ljubljanca ne gre česa, kaj. Eko, ofenziva. Ti moraš vojsko pripraviti, da je najbolj smrtonosna, koliko je lahko. In to moramo se ljudje mi zavedati. In pri nas pa tega ni. Vsi mislimo, da je vojska to, da ja, imamo jo, da bomo rešvali pijane alpiniste na kredarca, iz kredarce. A veš, to. Pa med bolnišničnimi prevozi. Vsekakor dobro, da to delamo, ampak to ni naš namen. Tega mi ne bi smeli delati. Če tako pove, če zelo malo široko povem, to ni naša naloga. Mi smo za napad. Ampak zakaj misliš, da je Slovence, tudi slovensko vojsko, zakaj jih je strah te neke čist realne vloge vojske? Zakaj misliš, da se izogibamo svojim, ko bi temu rekel, zakaj vojski ne pustimo delati to, za kar vojsko imamo med drugim? Zdaj, kar dosti vodilnih, recimo, v vrhu naše vojske je bolj to tretira kot kariero in ne kot službo enega bojevnika. In to je to. Naša politika ni naklonjena rečemo direktnim akcijam, ofenzivnim nalogam in zaradi tega, ker pač določeni ljudje hoče samo svojo kariero in več denarja in to usilijo nazaj. In to usilijo nazaj in tega ne bom. In to je samo zgolj zaradi politike. Mislim, imaš izredno dobre pomoznanje tiste liberalce, meverike, ki to učejo proti temu. Pa ne zdaj narobe razumeti, da je to, da hočejo boj, hočejo klanje. Da bi silali vse v situaciji. Tisti, ki želi vojne in ni izkusil, ampak hoče pa še vedno pripravljen biti, če ta stvar nastopi. In če se nas pošilja na mednarodne operacije, mi moramo biti pripravljeni in vsak tudi cajte moraš tudi kakšno tako stvar delati. Ne moraš skozi od drugih se učiti. Ti si režiser, kako bi bilo, da bi se skozi učil? Skozi, brez ene posnete reklame. Kaj bi bilo? Pisao na papiru znam ful. A ne? Tako, da je pa ono, dejansko, to pa ni, kako, mislim. In takrat, ko bo prvi slovenski vojak prišel nazaj v ničelni vreči, takrat bo vlada bo padla. Ker meni se tudi ne zdi prav do fantov, ki grejo v vojsko, želijo biti v vojski, želijo upravljati ta poklic, želijo pomagati pri bojnih misijah, želijo, a ne, ker jaz sem recimo, so mi razlagali ti, greš na neko misijo, si tam
s temi ljudmi, a ne, iz tujih recimo, iz tujih vojsk, planiraš misije, izobražuješ recimo njihove vojake, v bistvu se pripravljaš na to, da, da boš šel v boj, ampak potem te pa ne pustijo. A ne. Ene pustijo, tebe pa potem ne, kot del slovenske vojske, recimo tujci grejo na misije, te pa ne pustijo, te pa držijo noter recimo v bazah, samo v nekih takih, ko bi ti mu rekel... Mehurčko, ampak za take, take neke logistične naloge, kar kol že je. In se mi ne zdi pošteno do fantov, ki se urijo, ki hodijo v službo, zato da bodo lahko sodelovali, da bodo lahko pomagali, da bodo lahko prispevali na teh nalogah, pa jim je potem to oduzeti, recimo. Ja, mislim, jaz vsekakor strinjam. Tudi stran metanje denarja na nek način je. Ne? Ti ja. Ljudi tja peljaš, ti zapraviš, ne vem, 10 tisoč, 20 tisoč, 10 tisoč evrov za to, da izureš enega vojaka, na koncu pa ne more upravljati svoje naloge. Zakaj, zakaj si vsta denar namenil za njegovo izobraževanje? 750 tisoč evrov. 750 tisoč evrov za, recimo, pripadnika SAD-ja. Zate specifično. No. The million dollar man, skor. Mislim, veliko bolj fajn mi je, da gre ta denar tep, kot pa kakšni nevladni organizaciji, če sem čisto odkrit. Oziroma za tvoje izobraževanje, ne, ker ti v bistvu potem to znanje pripelaš nazaj in ga prodaješ naprej in je to, kar se mene tiče, veliko bolj taka investicija, ki a ne, potem daje naprej, kar je pa žal, a ne, ker se potem fanti odhajajo iz vojske, recimo z tukajnega znanja, da potem vse to, kar je bilo v njih vloženo, potem spet je na nek način zgubljeno. A ne. In zato je ta bugla. Zato je, ker zdaj je tega vse preveč. Preveč je teh starih konzervativcev, ki zaustavljajo sistem. In treba je mlado kri, treba je mladih ljudi, ki pridejo noter in da se začne sprememba od spodaj. In kle lahko naredimo spremembo, ker je škoda. Pa se jim to ni, da treba bojno misijo. Ampak veš, kaj lahko recimo narediš daljšo zdravstveno enoto, ki je med boljšimi v Evropi? Ja, pošljite jih, ne vem, katerokoli bojno polje, da so oni kot zdravstveno osebje dol. Ne, da so direkt na bojnem polju, ampak lahko so pa role 3 za evakuacijo in dejansko dobivajo tam izkušnje. Viš, koliko lahko tam dobiš travma izkušenj, ki lahko potem pomagaš povsem v Sloveniji, tudi v slovenskih bolnišnicah. To je neprecenljivo znanje. Vso, večina napredkov v medicini je bilo zaradi, nažalost, zaradi vojen. Pač, ogromno. In to so take mehne zadeve. Naši piloti, da to delajo, ni treba, da izvajajo bojne misije, pa da se tam streljajo, mislim, se helikopteri, lahko pa še vedno delajo medeveke skupaj z drugimi nacijami, ki podpirajo jih z orožjem. Veš, koliko se da? Če samo, če si dovzeten za to, kako najbolj izkoristiti esete. Ok, če nočemo, da bomo mi streljali, da imamo to samo kot samo obrambo, so pa drugi načini. Pač volja ljudstva je treba še vedno upoštevati, ker mi smo v demokratični državi, hvala Bogu, da lahko ima čisto vsak svoje mnenje in ga javno izraža, ne da te bi nek zaprl na kakšen goli otok. Ampak... Kaj, Alex, vse okej? Okay? Se opravičujem, fanta. Ekran se je ugasnil. Od spodaj imaš gumbek, tako, tak je, mali klitoris je tam, tam na sredini. Never seen one of those before. Ne, desko ljudi quickly. Ja. Sam noter ga pritisen. Se bo vklopil ekran po moje. Yeah, he's back. Oh yeah, baby. We're back in business. Back to you, gents. ne, ampak... Lepote, se bi rekel live streamer, ampak... No. Sorry, ja, kar nadaljuj, Luka, prosti. Voljo državljanov je treba še vedno upoštevati. Ja, vsekakor, ampak lahko pa še vedno zunaj okvirno razmišljaš, da lahko še vedno pridobivaš izkušnje na indirekten način. In to recimo manjka. In ta knjiga je nastala lik zaradi tega, da dobivo mlado kri noter in ne bo to kul čez eno leto, bo kul čez 5, 10, 15 let. Tako se spreminja sistem. Za mladimi ljudi, ki pridejo noter, za pravim mindsetom, pa da se rind naprej. Hmm. Ampak meni se pa zdi, da mogoče zdaj da so vse stvari mičken izboljšale. A imam prav občutek. Zdaj probam se mičken, ne vem, koliko si ti kaj v stiku, verjetno veliko več kaj jaz, ampak se mi zdi, da zdaj z to trenutno vlado je velikega več denarja prišlo v vojsko.
da se vojsko spravlja na nek, temu reči vsaj, zadovoljiv, ok nivo. Lej, ok, no, lej, to, da 5 let nisem dobil nobenega denarja, zdaj, ko dobimo tistih 780 milijonov, ja. Boljše je kanač. Boljše je kanač. Ampak vsekakor pa ni... Tako se mi zdi, da smo z eno nogo noter. Z eno pa ven. Miko, ne vemo, kaj bi. Če imam prav, mi, ko smo se zavezali NATO, smo se tudi zavezali, da bomo dali 2% bruto domačega proizvoda. Mislim, da je Trump hotel 2%, ja. Če se jaz prav spomnim. Ampak vsej... Gotta pay the fair share. Ja, ampak ni. Ampak dosti držav tega spoh ne dela, ampak so pa tam blizu. Redke, redke države v Evropi to počnejo. Ja. Baltske države, recimo... ki imajo za sosede Ruse, vejo, zakaj dajajo, ja. Vejo, zakaj dajajo procente od BDP-ja v vojsko in zakaj v bistvu tudi ogromno enih NATO investicij gre, gre v ja, baltske države. Pustimo to novodobno hladno vojno. Ampak, ekstra hladno vojno, ja. Čeprav je vedno bolj topla, se mi zdi. Kako smo pa mi? Ni cela sedem? Ja. Ni cela osem? Mislim, da nismo 1%. Ja. Ne, nismo. Ja. Da, če, mislim, če nimaš... to je tako, da daš nekomu roko, pa se za nekaj zmeniš, pa se pa obrneš. To so te mednarodne pogodbe, to nikoli nič ne drži. Ja. Ampak, recimo, ful zanimivo je bilo videti razliko, mi, ki smo šli v Latvijo snemati za Sigmo, to je ta njihova, v bistvu, kako se temu reče, border patrol, bom se spomnil točno, kako se imenujejo. Ampak v bistvu oni so posebna enota vojske oziroma branže vojske, ki skrbi samo za mejo. Recimo oni imajo veliko težav z tihotapljenjem iz Rusije, pa ljudje, mislim, da prepovedane stvari, kot so, ne vem, alkohol, cigareti in tako naprej. In recimo je bilo zelo zanimivo gledati, kako v bistvu par let smo neke posnetke predobili, da smo malo videli, kako to sploh izgleda, so tam okoli z nekimi uziji hodili. Zelo žalostno. Ker smo pa tja prišli heklerji, G36, dušilci, night vision, pištole, gloki, vse. Skratka, videl si, mislim, da v 2 oziroma 3 letih je ta denar, ki je prišel iz NATO v Latvijo. A ne, to je za njih recimo, jaz mislim, da je to zelo velik vir dohodkov je to za njih, so v bistvu te NATO investicije v državo. Sploh na Baltiko, ne, recimo Estonija je zelo podobno. Litva, recimo, tudi. Je to kar tako, skoraj industrija malo ratala. Ne? Spravni, s tem veliko denarja dobijo v bistvu državni proračun, neki gre vojski, ne? Neki se pa v bistvu potem lahko zaradi tega, ker v bistvu NATO plača za določene investicije, ne? Potem oni pač lahko v svojo infrastrukturo vlagajo nekak drugače. Ampak se mi zdi, da recimo imajo občutek, zakaj imajo tisto ta border force, ker dejansko če bo prišlo do kakšne ruske, ko bi temu rekel, a neka Rusija bolj kot je šipka, bolj se počuti, da more eksterno delovati, a ne, tako kot recimo na Krimu, v Ukrajini in tako naprej. A ne, ker recimo, če gledaš demografsko, pa predvsem finančno, je to tako nekak zadan čas, da lahko Rusija kaj naredi. Sa zdravje. Cheers. In, a veš, tam se mi zdi, da razumejo, zakaj imajo vojsko. Vojska ima namen. V Sloveniji, ne vem, tako cinično gledamo na njih, na neke tabornike, ki nekako sploh nimajo funkcije. A, zdaj to, cel rent, pa polno, zdaj pa ti povej. Nadaljuješ. Off to you, kind sir. Mislim, glede tega, jaz se tudi povsem strinjam, če bi nam namenilo ogromen denarja zdaj, da bi naenkrat dobil 5 milijard. A je dovolj? Ne, vsekakor je dovolj. Bi bilo dovolj. Ampak moje osebno mnenje, treba je prestrukturirati več manj celo javno upravo. Prestrukturirati je treba, da ima vojska več vpliva. Zaradi tega, če ti ogromno denarja potem vlagaš v vojsko, kar je treba, ampak je treba tudi to izkoristiti na civilnem področju. Ok, zdaj se bi takoj kakšna stran vžgala, ah, to bojo pa izgredi, pa jih bojo vojska pol pretepala ljudi, pa vse to. Ne, ampak pogledajmo primer Nizozemske. Njihovi EOD-ovci za
uničevanje neeksplodiranih bojnih sredstv ali pa improviziranje eksplozivnih sredstv. Kako to je? Explosive Ordnance Disposal. Disposal, hvala. Ja. EOD. Pa, vojska deluje z policijo v civilnem okolju za iskanje eksploziva, za iskanje drog, za tega, ker pač, ne vem, imajo kakšni prekupčevalci dvojne zidove, skrice zidove in pač to je, delo IOD, da, samo gabarite, bajte premeri in da on zve, aha, dvojna stena, tale po načrtu je manjka, ne vem, pol metra, imamo tole malo prekopati. Vse to, banalne stvari, to je potreba potem izkoristiti. Vem, potaplače za iskanje utopljencev, no, to ni najboljša stvar, ampak ne vem, Boris, trekking je policiji pomagal, da je našla... Boris Vos, da ljudje, ki, to je bil malo taka interna najna, če moramo razložiti. Boris Vos je, on je v bistvu sledilca, ne, tracker, ja, ki, za katerega v bistvu tudi ti v Afriki upravljaš naloge medicine, ne, za ta njihov lead ranger, ki je v bistvu organizacija, ki v Keniji, tudi v okolici Kenije, Po celi Afriki. Po celi Afriki, ok. Ampak so bazirani v Keniji, v bistvu izobražujejo park rangerje. Ja. Ne vem, kaj je slovenska beseda za to. Jaz, se trudim govoriti slovensko. Zato je zelo težko. Ljudje me kritizirajo, da preveč park angliščino. Čuvaje. Čuvaje parka. Uh-huh. Make sense. Ima smisel. Ja. Ne, ampak on je tudi pomagal doskrat policiji, stolica kaznivega dejanja, ne, po hosti, ki se mi pač tako zadeve. Po mestih. Ja, ja. Ja. Se ve, ja, se veš. Ja. Vi zaradi reklame, ki je znam. Otok interna zadeva. Ne, ampak če imaš ti visoko usposoben kader, ogromen narja, tega ponuci potem v civilnem svetu. Recimo, meni je bilo, jaz sem malo počaščenega sem se počutil, pa tudi malo slabo, ker sem jaz prišel iz svojega tečaja iz Amerike nazaj, mi je zdravnik rekel, ti si dobil več travma izkušen kukor v petih tednih, kukor jaz v petih letih. Ja. Čnem z body, z strelnim ranami, tako, jaz sem rekel, vse ni to dobro, to thumbs up for America, prste gor za Ameriko, ampak tako no, mislim, potem pa gremo to izkoristiti, ampak pri nam v Sloveniji je dosti samo to, ja, ni slovenskega certifikata. Recimo, jaz, kaj sem prišel iz Amerike nazaj, pa rečemo tako, takrat si tata mata, ko priješ svež, tam imaš največ znanja, jaz sem šel v Slovenijo takoj najprej certifikat dela, da mi Sloveniji to priznavajo, ker mi niso nič priznali. Ja. In potem je bilo najbolj neroden tistem ljudem, ki so me učili in ki so točno vedeli, s kim prijem, pa ej, zokej, sej vem, kul je, dej, gremo to čez, gremo se med dober. Pa vse, odvisno kaša, si ego ali boš vse to, ampak njemu je bilo tako, neko, boš ti mene naučil, kaj jaz rekel. E, kaj si rekel, thumbs up for America. A si videl tist, ki je temu možakarju iz, mislim, da je Kentucky Ballistics, razgnal 50 BMG snajperko v obraz. Yeah. Ej, Alex, pull that shit up, stari. Da izkoristi, cel dan sem hotel že to reči. Po moje, če tipkaš Kentucky Ballistics, ja, boš najdu. Bo video enega tipa, ki sedi na taki mizici. 20 minut. Na taki mizici sedi in v bistvu strelja z... I think I found it. Snajperko. Deva proba to, da vidimo, če nam rata to tehnično izpeljati. Ker to je ena izmed prvih epizod, da vidim, kako bo to ratal. My 50 cal exploded. Ja, to boš imel celotno zgodbo boš imel. Tako da day play, pa bomo najdel, ali pa bo mogoče celo čisto takoj na začetku. Ne, ne bo, potem po minuta 30. Ne, aha, no, Luka ve. Jaz nisem celega pogledal, res, jaz sem pogledal. Ker ful govori, pa sem rekel, ne da se mi tega. Pa je ful zanimiv. Vklopim zvok še na snemo, ne? Kaj? Če vklopim zvok še v... Ja, seveda, komod. Vse je važno, da ga mi dva tlele v šestih slišva, ker tako ga bodo tudi ljudje. Za tiste, ki boste sam poslušali, če upišete Kentucky Ballistics v YouTube, boste, po moje, bo to ta prvi video, piše My 50 cal exploded. Zakaj sem se spomnil, zato ker je rekel Luka My Thumbs Up for America, ker mislim, da mu je oče rešil življenje tako, da mu je v vrat, tudi noter v jugularko, ali ko se temu reče v slovenščini, v bistvu potisnil palec, da ni skrvavel. Kako hitro skrvaviš, recimo, če si prerežeš eno izmed glavnih žil?
Mislim, zelo, mislim, to je zelo tako. Če imaš recimo vprašanje, ja. Mislim, odvisno od eno od glavnih žil, kaj je glavna žila. Se tudi, ne vem, lahko tudi aorta je glavna žila, pa ti si boš kar hitro umrl, če boš, ne vem, dobil, ne vem, udarc palce, pa ni treba, da je spok penetracijska poškodba, ampak lahko je samo zaradi tega, ker je toliko... Kako ste ima reči? Blunt force. Blunt force trauma, ja. Ja. Ne vem, kak je to. Neka ne vem, topa sila. In je samo jo, je kinkne. Ja. In a je, če jo recimo če jo natrga, da jo ja, da poče, je, recimo, je dovolj. To je lahko, ne vem, 20 sekund, pa boš ti že dol šel. Ne mislim, ne da boš takoj umrl, ampak ja. Boš v nezavest. Recimo notranje krvavitve. Potem pa vse šok se pospeši, pa to, pa to, pa to. Iš. Ampak tako, če tle gre vrat, no, mislim, lahko je tudi, ne vem, ja. 10-15 sekund pa gre, ampak... Aleks, požen. Se, kaj mi dva govoriva, lahko itak je treba najdeti. Ale, ja, kar greva naprej, od tlele greš naprej. Kar pa iti naprej še, še 4 minute, ja, še naprej. Nazaj. Je že nazaj? Ja, ja, evo, tlele že kaže recimo vrata, ne. Lahko greš, kar pa iti nazaj, da vidimo najprej to eksplozijo. To je fucking noro. Evo, klik, malo bolj nazaj. Evo, dej play, da vidimo, če... And I'm going to tell you all about Ček, that, vidimo, če, I am going to show you what happened just evo, so tle zdaj, tle zdaj bo. Mislim, on ima na mizi ima čist razstrel... Evo, leto. Leto, čekaj. Boom! Fuck! Vse mu kapo mu dol vržil, čala mu zbije z obraza. To je v bistvu... Luka, koliko ima to kill? Koliko ima ta puška kill? To ima 15 kill? Malo manj. 10 kill. Ja. Ena polovica, mu je, polovica puške mu je odnesel v obraz in v evo, in to, recimo ta kapca, ki jo je dobil direkt, mislim, da v nos. In en izmed teh delcev mu je v bistvu prerezal tlele, se lahko ustaviš. En izmed teh delcev mu je recimo tole prerezal. In mislim, da z začetom, ko ste se pelali nazaj, mislim, da je tudi potem očem je moral voziti in mu je pač moral pavcu zeti ven iz vratu prerezan. In mislim, da si je potem sam pavc dal noter. To sem tem, ki sliš, nisem še toliko... Nisi še pogledal. Ker nijem časa, res nijem časa. Ampak to je, ta del sem pa gledal, ker sem tako sem gledal, wow. Pa je bil še živ, sem gledal, legenda. To, da je preživel, je neverjetno. Ampak recimo, ti si bil kje v Teksasu? Ne. Ja, tudi ja. Tudi, ne. Kje recimo, kje si videl, kje je bilo največ travme, kje je bilo največ streljnih ran, obodov, kje se je to dogajalo? Florida. Florida. The infamous Florida man. Jaz sem bil, v St. Petersburgu sem bil v Floridi in tam je bilo, mislim, sej, so še druge, bolj zanimive lokacije. Lobby šel v Flint, Michigan, kar je recimo med mislim, da je najbolj nasilno mesto v Ameriki, če se ne motim. Vsem takrat tistem času je bilo. Flint, Michigan. Ja. Ne Chicago. Ne. Ne Baltimore. Ne. Ne, takrat je Flint, Michigan je ful dober, ful hudo udarila recesija. In pač MG je šel ven, fabrika so dal na Mehiko, slaba voda, kaj je bil tam, svinc. Aj pač... Detroit je tudi Michigan. A je to ista zvezdna država? Ja. Mislim, Alex, da je. Alex, daj prever. Ja. Ne, ampak Flint, Michigan... Všeč mi je, da si izkoristil Alexa na mest mene. I love it. Ja, in jaz grem kje? In jaz sem najprej bil tam, mišljen, da grem. In sem šel tam na sestanek z onim Američanom. Rekel, kam greš pa ti? Rekel, Flint, Michigan. Jaz mi je... Ne greš. Tako, kaj ne, sej kolej, ne bomo imeli mednarodnega incidenta, bo je tebe ustrelil. A to si šel v sklopu izobraževanja za vojsko? Ja, v sklopu izobraževanja v vojsko, ampak ne, pol ko prijemo nazaj, mi je pa kolega rekel, kaj se je zgodil, ker dejansko tam greš pa tudi, mi smo hodili za reševalci ven, pa gasilci, oni so pa hodili za šerefi, reševalci ven. So imeli zaščito zraven, ne? So imeli dejansko, oni so bili kot prvi posedovalci skupaj za šerefi in je rekel, meni je dal shotgun, pa rekel, da sem šel v stek, pa sem šel noter v bajta. Ne, to so specialci. Razumem, ja.
Vsak je to. Ja. On je rekel, every man counts. Ne, on je rekel, I'm just putting on my bag. He's just like, what's with the bag? Here's a shotgun. On kar tako, okay. To me spomne na ta Chaz. Kaj že Capitol Hill Autonomous Zone v Portlandu. Kaj se je bilo, tri teme? Kakšen mesec, ja. Ja, mislim, da so kakšen mesec oni... Pa so bili, treh zjutraj so šli z buldožerji. Ja, po noč so jih ven zmetali. Mm-hmm. Ampak tam si imel tudi, recimo, tam policija ni upala vstopiti. Tam niso pustili rešilce not, ker so random nekoga ustrelili pač sredi najbolj, ko bi temu rekel, najbolj rasno in razredno enakopravnega avtonomne oziroma avtonomne cone v Ameriki. So zelo veliko ljudi, zelo čuden, zakaj so jih ubili. In niso postili noter. Niso postili noter policije, niso postili noter rešilcev. So na koncu je to dogajalo, da so v bistvu koga, če je bilo kaj narobe z njim ali bi ustreljen, so ga nesel do zidu, ki so ga zgradili. A ne? Zidovi kar nekaj delujejo. In so jih tam predajali tem reševalcem. Tako da to verjamem, ja, da je, mislim, tam v Ameriki, po moje, je, koliko si rekel, nabereš izkušen več, kakor tlele v parih mesecih, po moje, kakor nek Slovenc, ki dela na travmi, je verjetno v celi karieri. Mislim, odvisno, kje si, kjer je zvezdni državi, delaš pa vse to skupaj. Ampak če govorijo o Flintu, a ne, tako kaj ja, si ti ja, mislim, tudi če imaš tist, kak ne rečem, bolj kaj je mrzlo, manj ljudi delajo zločin. Tega pač, ko so doma, ko se jim ne da tega. So drugi primeri, pa se OD pa takšen zmrzne take zadeve. Ampak mislim, hvala Bogu, da nimajo naši take izkušnje. Ok, mojo imeti take izkušnje, hvala Bogu, da se to ne dogaja v Sloveniji. Definitivno. Jaz sem tako vesel, jaz sem 13 mesecev bil v Ameriki, prišel nazaj v Slovenijo. Hej! To je okay. To je v redu. Ja. No, meni ne strela. Ja, ja, ja. Lahko grem po noč na sprehod, pa ne bom umrl. Je dober. Se pravi, v bistvu si ogromno si potoval v sklopu vojske, potem si v bistvu izstopil iz vojske, zdaj pa spet si kar precej okol. Med drugim tudi pri najnemu skupnemu prijatelju Borisu v Keniji. Kako je bilo to? To je ene par mesecev izobraževanj si tam imel, če prav razumem. Ker si ti izobraževal nekoga. Zdaj pa ti v bistvu, prej si hodil na izobraževanje, zdaj pa v bistvu ti izobražuješ naprej ljudi. Kaka razlika pa je to? Recimo, kako je občutek? Kaka je razlika zdaj, ker v bistvu ti si na drugi strani? Ja, mislim, na misijo, ko sem šel, sem itak vedno učil. Tako da je bilo, okay. Tako da to ni bilo prej take razlike. Kaj recimo, ta prvič, ko sem šel v Kenijo, je bil pa samo ta, spet je bilo treba narediti miselni preskok, zaradi tega, ker mi smo se vedno naučili, ja, to mora delati, vse dela, vse doktrina, zakaj pa ne. Potem pa, ne vem, v Keniji priješ na teren, tata, mata, najboljši, naredil je ne take dobre izobraževalne videe, tako me je recimo Boris spoznal, se si med najboljšimi na svetu, ne vem, če sem nekaj najboljši na svetu, ampak ja, prijem kje, nisem... Kjer humble brag? Kjer humble brag? Ja, smo kar rekel, kar dosti je, no. Ker nimajo toliko dead joke-ov, ampak ali treba narediti pa miselni predskok, če stvari delajo na papirju, pa ne na terenu, potem ne delajo na terenu, pa sploh ne delajo. Treba je razmišljati, kako boš ti predal znanje. Ker nas je tako znanje uvira, glede zaradi naših izkušenj, zaradi naše verodispovedi, zaradi naše lokacije, kjer smo rojeni. In ti, če greš potem na čist, na različno področje, to bo vplival na te. To lahko to uporabi v svojo prid, ne v svojo negativnost, da rečeš, pa se dela za Slovence. Ja, ampak tle so Afričani, tle imajo drugačno šolstvo, drugačen način. Mislim, tu so ljudje, ki so, ne vem, najprej je bil pri 12 letih otroški vojak, pa je šel pa za park šovaja pri 20-ih in zdaj ga 25 letih učim o medicini in ima več izkušenj za travma, kot pa jaz. Pač ni vedel, kaj narediti,
ni, je probo tisto najboljše, jaz ne smem ga obsojati, rečem, a ti si pa slabo naredil, ker si to pa to naredil. Nič ni vedel, pa je saj nekaj naredil, saj stisno je dal. Tudi če je dal majco gor, pa dal na krvavečo arterijo, ki nič ne pomaga, ampak je to naredil, ampak on je to delal v dobri meri. Zakaj bi ga zaničval, pa rekel, a ti si za nič to, kaj pa je to. Treba je ta preskok, da se ti poistovetiš, aha, on nima nič tega znanja, vse, kar je delal do zdaj, je tako čuden, tako moram na njegov način njemu to povedati, da je tako pozitivno. Je veliko mišljenja, kakor pa v vojski, v vseh vojskah na tem svetu, ne samo slovenski, je pa ono, postopek. Ja, zakaj? Zato, ker to dela. Tle pa več fluiditi. Fluidnosti. Ja. Ja. Ta beseda. Ja. In je treba prav na drugačen način, mislim, prav mogel sem se naučiti, kako drugače učiti. Vse ni bilo pretirano težko, jaz se še vedno učim, kako učiti, ampak ni bilo pretirano mi težko preskočiti iz tega, ker sem, hvala Bogu, da sem se dal v odzadje in opozval in nisem bil ta, ego sem spustil, nisem rekel, a zdaj pa jaz to vem pa vse to, ampak mi je dal te ene par ur samo set, pa glej. Rekel, prav. Meni je to fascinantno, kako pač nek, kako smo v bistvu tako dost, predvsem mehen narod, 2 milijona ljudi, ampak imaš nekega Slovenca, ki je zdaj na višku svojega znanja in poučuje v Keniji medicino. Kaj ne? Si si rekel? Nisem na višku. Okay, vedno se učimo. Razumem, da si, tako... Nisem še na višku. Vedno je prostor za napredek. Ja. Ampak vsem, Luka, se mi zdi, da kljub vsemu, a veš, imaš toliko enega znanja, da če ga ne bi imel, ne bi v Keniji učil čuvaje parkov medicine. Veš, v končni fazi moraš si dati roko oziroma moraš se sam sebe pohvaliti, da, a veš, to ni tako normalno. In meni je to tako dober. Čisto iskreno, jaz sem tako vesel vsakečke. Vidim enega Slovenca, pa to je očitno neka moja grozna nacionalistična tendenca, da gre nekemu Slovencu nekje dober v tujini, ali to, a si to ti, ali to ne vem, najbolj plastičen primer, fucking Luka Dončić, pa ne gledam spoh basketa, a je to nek... Čeferin? A je to nek Anže Rozman, ki dela v Hollywoodu glasbo pod taktirko fucking Hansa Zimmerja, ali to, ne vem, mislim, toliko imamo, ne vem, eno kolega Urban Bradeško, ki je strokovnjak na področju 3D animacije, in studio, za katerega dela in on osebno, mislim, da so delali na, na AAA igrah od Blizzarda, Destiny, mislim, da so za Star Wars delali neke efekte. Mislim, to je tako, kam seže znanje Slovencev, kakor smo neka država, ki skos nazaj se mi zdi, da reže po kolenih, vsaj lokalno tukaj doma in mogoče potem te zelo ambiciozni ljudje potem grejo v tujino in potem tam lažje mogoče izražajo sebe in dosegajo nek svoj potencial. In koliko je to žalostno, da imamo tlele toliko enega, res enega potencijala od športa do znanosti, do športa sem že rekel, do recimo takih stvari, kakor so, ne vem, entertainment, medicina. Ne vem, ena moja kolegica dela, mislim, da na Berkeleyju kot raziskovalka. Noro, koliko imamo enega talenta, ne, da bom rekel, Slavoj Žižek. A lahko to rečem. Ampak en izmed najbolj znanih filozofov, kakor se strinjaš z njegovo filozofijo ali pa ne, en izmed najbolj znanih filozofov na svetu. Pač tok... Jordan Peterson je imel. Pustimo tist fucking pogovor, ki je bil v totalno slabi veri in tist zameram Žižku, ampak... V redu sta imela pogovor. Ne, I am not a communist. Pa uro pa pol razlagaš o tem, kako si komunist, jebi se, Slavoj. Wow. God damn it. Še vedno ga imam rad. Čeprav je hinavc.
Ne vem, meni je to super. Jaz tokrat poslušam te zgodbe. Jaz tokrat, te zgodbe o uspehu in tako naprej. In to je just, moje srce poje, da ne bom rekel, it makes my heart sing, zato ker sem rekel, da ne bom govoril angliško. Ne vem, Mitja Okorn, recimo, pisa prvi slovenski hollywoodski režiser. Ne me jebat, koliko je takih ljudi? Meni je to zakon. Meni je to osebno, meni je to ful, tako spodbudi me. Hočem tudi jaz ustvarjati. Pa se, ne, strelaš proti neki visoki tarči, pa tudi, če boš malo nižji zadev, si še vedno zadev visok. Ne? To je super, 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 super. Zato, recimo, sem te hotel povabiti, hvala, kaj si prišel, ker, veš, to, da malo tudi tvoje možgane, pa kako ti razmišljaš, mičken, da malih, kako bi temu rekel, malih... Poket, drezaj jih. Le, se nam gre slovenščina, pizda. Veš, da mal tvoje možgane podrezam, se mi zdi ful vredno. A veš, in se mi zdi ta najna interakcija, če jo bodo tudi ljudje lahko pogledali, pa veš, mogoče bodo tudi oni kaj dobrega odzeli. Tako da, dej, recimo tudi mindset, se mi zdi tle, pa to je tako, spet, kaj je slovenska beseda za mindset? Stanje duha, stanje misli, je zelo pomemben, zelo pomemben, miselnost, tako je, zelo pomemben, ne? Kako se lotevaš recimo kakšnih problemov, ker pripričan sem, da tudi ti, pa tudi v knjigi je to, se da razbrati, da ti ni bilo vse nekako položeno na pladnju, na katerem si pol to vzel in si izkoristil, ne? Ampak je, si v bistvu šel skozi veliko enih ovir. Tudi recimo pri selekciji za specialne enote je ogromen v glavi. A si ti tle kaj poseben ali je to kakšna taka stvar, ki jo recimo lahko apliciraš oziroma lahko tudi povzame kdo drug? A si sam ti trmast pa je nek je ne sais quoi, kaj ga mogoče imaš? Ali je to neka taka stvar, ki jo recimo lahko vzamem jaz ali pa lahko vzame nekdo drug pa jo aplicira recimo pri tem, kar on dela? Kar se odločaš, da moraš narediti, moraš narediti. To je to. Jaz nisem nič poseben, 10,000 ljudi hodi po ulicah, ki srečaš vsak dan, ki bijajo tisto svoje življenje, so še vedno bojevnike, pač na svojem področju, ki so. Ta si mati samohranilko, ki dela v tovarni, zatega, da bo nahranila 3-4 svoje toge. Ja, ampak... Ful mi všeč tak quaint primer, mati ja, samohranilka, ki dela v tovarni. Ja, ampak ona še vedno more delati tam, zatega, da jih nahrani, da v štacuno, da plača za covid teste, da gre noter. Ne vem, če so plačevili, ali ne, ampak veš, vrejte ne za v šolo. Ampak take banalne stvari, pač to je, miselno smo lahko čist vsak, samo pač mora se odločiti, pa delati, pa biti dovzeten tudi za zunje držlaje, pa za zunje znanje. In ti, če, kaj ni pa pravi, ja, skozi ustrajen, pa skozi dela. Ja, očitno dela malo drugače, ne vem, 10,000, kad mu ni ratel. Vse enkrat mu bo, ampak mora pa potem malo adjust file. Nekaj ne ratuje 100,000-krat. Ja, lepo, da si se naučil 100,000-krat, da to ne deluje. Ampak, pa spusti ego, pa je to vprašaj kakšnega pametnejšega, pa je to vprašaj kakšnega neumnejšega, da ti po domače poje, ja, meni pa to neumen, zaradi tega pa tega. Veš, da ti tako reče, čist normalen. Pa se reče, no, se ima mogoče res. Miselnost je samo, da si dovzeten na nove stvari, da se lahko prilagajaš, da nisi skozi samo za eno idejo pinjot. Takole je, pa samo tako je. Ne, da si ti prepričan v eno zadevo do povdne, ampak pa povdne odgovoriš, da si čisto pačno razmišljal in ja, pač treba pa zamenjati to miselnost. Da nisi nikoli poročen svojo idejo. Kaj bi recimo rekel, da je kakšna taka karakterna napaka, ki se je izkazala za zelo negativno oziroma zelo kot neka oteževalna okoliščina pri recimo pri vas, mogoče pri tvoji generaciji ali pa v kasnejših generacijah, pri selekciji. Kaj je tis, ki bi rekel, ki si videl, recimo, da si videl na kilometr človeka, si rekel, ta ni šans, da bo naredil. Ker vidim, da je to pa to narobe z njim, recimo. No, mislim, na selekciji že vedno, ko pridejo tisti novi, za tisti lower, spodnjih 10% načeloma veš, da bo odpadlo. Večmo to. To zavohaš. To,
To, pa kaj je tisto? To ga vidiš, telesno govorico, kako se drži, kako je. Nekje je v očeh, ko vidiš, da je romantično, iskric ni, ugasnil je, duša nič je ni zapustila. Za očmi. Ja, točno ja. To. In ga vidiš, ono, Potem pa tisti, pa, ki naredijo, to niso oni telo grškega boga, da je slesan, pa da zgleda, da ono, mandibulo veliko, ta pravi bojevnik, Clark Kent. Ampak ponovno so tisti, kar en, ki pa ta naredil. Rekl, vsej, pač bil je neznana številka tam, kaj naredil, ker pač to je tista miselnost, ki je naredil. Ponovno so tisti, ki vidiš takoj, da bo odpadil, pa kakšen, ne vem, ki ima 6% maščobe na sebi. Veš, samo da hoče zgledati tako, da je zajeban. Ampak je, kakor je najbolj cringy, da se sliši vse v glavi. In to je tis, kako pa presodi človeka, da bo naredil, ker dosti je tako, kako vidiš, no, kje pa ta všel? Tako ne, kaj pa ti ni všeč, ne vem, tako pogledaš ocenovalne liste. Ne, dejansko je nič, no. Sem čuden je, ampak no, okay, bomo videli. Ker v bistvu vi kot člani SAD-ja ste na koncu tudi sodelovali pri izbiri novih generacij, je tako? Ja, pač, mislim, vodiš selekcijo, pa kot inštruktor skrbiš, da pride v bazo, da dobi priložnost postati član SAD-ja najbolj primerno seme, rečemo tako. No. Selekcija je to, da pač da damo res najbolj neprimerne ven, potem pa osnovno je pa tam, če bo lahko tis uskalelo. Ker selekcija je pač, ti si lahko, sem dolžka že to rekel, močan kot traktor, ampak pameten pa lih to, pa boš naredil selekcijo. Pol pa na osnovnem, ki pa treba ni kar nekaj mesecev več, takrat je treba pa razmišljati, pa pod stresom razmišljati, pa ne prespan, pa lačen, pa da te zebe, moraš misliti, pa takrat moraš dati svoj ego res na stran in da po treh neprespanih nočeh premražen, posram pa poscan, da ne steraš enega v PM, zato ker je najbolj osnovna stvar pozabil. Pa što je ono? Okay. Noč, što je banalne. Ja, ja, ja. Pa što so tiste malenkosti? Ker se mi zdi, da vse to so zelo take, ko bi ti rekel, to so zelo specifične okoliščine za človeka. Ampak v končni fazi, ne vem, pa to je tudi mogoče zdaj vsa ta eksplozija tih raznih knjig bivših pripadnikov specialnih enot. Dobar, ti prenaslele si, unikum si ta prvi. Ni bilo nobene še take knjige, ne? Če se jaz prav spomnim. Mislim, v vojski imamo ene par knjig, ampak v slovenski vojski, ampak ne v specialnih silah. Tako. Ampak recimo zdaj, da je bil tudi nek moment, pa se mi zdi, da je to po tistem, ko so ubili Osamo Bin Ladna, so začeli počas knjige ven. So veliko več uči bilo tudi na tjulnih ameriških. Mm-hmm. In potem imaš te razne Jocko Willink, Ketlen, tudi njegove knjige, ki je karakter. Se mi zdi, da se te stvari, ki so recimo del vašega izobraževanja, pa ko bi ti rekel, same kulture, pa let, ki jih preživiš tam, pa izobraževan, pa tako naprej, veliko je tako aplikativnih v normalnem življenju. Od tega, kako se vodi, do tega, ko se recimo zaposel, ne, odnosi med ekipami, recimo to je zelo, to je recimo Joko velik podark, je ta leadership. Se mi zdi, da, a veš, vsaj jaz tako razmišljam, kaj lahko iz, ker jaz vas tako kot nek civilist, ne, ker jaz sem odraščal okoli takih ljudi, recimo moj oče je bil policaj, in on je bil tudi šef varnostnikov za predsednika Drnovška takrat. In veš, to so taki posebni tipi, stari. Sicer so vsi utrgani, pizna. Vsi so res, vsi so posebni. Tudi danes, ki se s tabo pa s fanti pogovarjam, pač ste malo drugačni. Kakorkoli obrneš. A veš, ampak se mi zdi, da res obstaja neki, pri vsaki taki, sploh pri takih posebnih skupinah, kjer greš čez nek težek proces, da si zaslužiš tam mesto. A veš, ker je taka meritokracija, kjer ni to nek, ne vem, zato ker rabimo 50% žensk v kvoti, a ne bomo pač toliko ljudi vzeli noter, ki niso primerni. Ali pa ne vem, zato ker
moramo ljudi iz takih ozadij vzeti in potem v bistvu začneš nekako kompromitirati te. Tako kot zdaj, recimo, tudi ti si delil tisti posnetki ameriške vojske, recimo te recruitment ads. Rusi pa američani. Recimo Rusi in američani. Čeprav, če mene vprašaš, ta ruska reklama je ekstra homoerotična. Zelo, zelo nabiti moški brez majc tam delajo stvari. Ne vem, meni je bilo ful tako. Kakor je za mornarico. Lej, a veš, zelo rata, hiter homoerotično. Ne? Pa ne obsoje, don't judge. Ampak kaj pogledaš, ker recimo grejo po te neki woke, ne, te v to budno neko mentaliteto in v vojski in recimo CIA je pred kratkim tudi izdala en tak zelo buden, woke oglas za spet za rekrutiranje. Se vprašaš, dobro, ok, to rečeš, ne? Ok, to zdaj te skupine se kompromitirajo. Ampak še vedno obstajajo skupine, kjer imaš neke selekcije, neko izločanje ljudi, ki niso primerni in tako naprej. In neki na takih skupinah men se mi zdi, da obstaja neka vrednost. A veš, obstaja neka vrednost teh ljudi, kako ti ljudje razmišljajo, kako delajo, kakšno etiko imajo, delovno etiko in tako naprej. Zato te to sprašujem. Veš, kaj, recimo, kaj so tisti neki plusi, neki minusi, ki jih vidiš recimo pri ljudeh, ki veš, da niso not prišli, ker spet obstaja neka aplikacija po mojem za vse nas, ki vas mogoče šele zdaj spoznavamo, ne, skozi take knjige ali pa skozi mičken bolj, da se ta kultura mičken odpera. Ne, to, ker recimo, ki pri nas dela tudi Black Bear Solution, recimo Sidik, ki odpirajo mičken to znanje, ki ga imajo in ga ponujajo na nek način civilistom, nam. Ne? Ne vem, meni se to zdi super, da se to odpira. Da se to malo odpira, da malo prehaja te kulture, da tudi mi boljš razumemo vojsko, boljš štekamo ljudi, kot si ti, štekamo enote, recimo, ki jim različne enote, ki jim, ali pa so to specialne enote, ali so to čisto sem neke enote znotraj vojske, mogoče mičken manj specializirane pa vseeno. A veš, se mi zdi, da imate ljudem nekaj za ponuditi. In se mi zdi škoda, da tega bolj pri nas ne cenimo. Pa bolj teh ljudi ne vključujemo na nek način v, ko bi temu rekel, v našo kulturo. A veš, mi čist pozabimo, se mi zdi, na te ljudi. Mi pozabimo na vojake. Mi sploh ne vemo, da to obstaja skoraj. To je taka škoda. Mi imamo tle ogromnenih zgodb za povedati. Zakaj toliko držimo to? Meni je to žal, tudi zaradi vojske mi je žal. A veš, tudi jaz zase, ki razmišljam, recimo, meni manjka mogoče, da nisem šel v vojsko, pa tudi če bi šel za kratek čas. A veš, ta izkušnja, meni je to vedno vlekel, ampak pa sem vedno rekel, ok, bom šel na faks, bom se učil, bom, a veš, nisem nekak, mogoče se nisem poslušal in mi je žal zdaj, sem 32 let že star, zdaj to prepoznam zame. Ampak se zdaj izkoriščam to tako, da med drugim tudi se družim z vami, ker vas res spoštujem in tudi športno strelstvo, recimo, je en tak moj outlet, kako nekak izražam sebe, pa nekak moje, ko bi temu rekel, interese, kar se tiče teh raznih, te kulture, dajmo temu reči kultura. In mi je res škoda. Res mi je škoda, da kot družba nismo bolj receptivni, pa ne govorim za teh nekih kremž, hvala za tvoje službovanje, a ne, na cesti, da ti bom častil kavo, pa to se mi zdi tako zelo površinsko. Ne. Ampak bolj, da nekak ta svoj del kulture, ta tudi naša zgodovina, ki je tudi prvo samosvojitveni vojni, pa a ne, tudi med drugo svetovno vojno, čeprav tam je spet zelo velik sivega področja, a veš, smo na nek način narod, ki se zna boriti. Ampak se mi zdi, da smo tako pacifirani, tako vzeti nam je ta bojni duh. In rajš sprejmemo neko degeneracijo, pa neke take šipke, ko bi rekel, a veš, rajš imamo moške šipke, pa neškodljive, kakor da si dovolimo, da vzgojimo neko populacijo moških, ki tukaj tudi, mislim, da si ti rekel, ki so nevarni, vešči nasilja, ampak te svoje veščine uporabljajo za dobre namene. In to se tudi pozna recimo o tem, kakšna panika je bila okoli aktivacije 3.a člena. Ko so nekateri politiki vojake dojemali kot sovražnike,
ki bodo slovenske državljane pretepali, streljali, ogrožali. Pizda, v vojski so ljudje, ki so... To so normalni ljudje, to so naši, pizda, so državljani, to so Slovenci. Zakaj jih mi dojemamo? Isto pri policiji. Zakaj ti ljudi mi dojemamo kot grožnjo? Zakaj ti dojemaš vojsko na meji, ko ima policija preveč dela, da bi lahko skrbela in zaščitila meje pred ilegalnimi prehodi, ker ideologija gor ali pa dol, meje so tam z razlogom, da nas ločijo od zunaj, od stvari, ki jih nočemo kar noc spustiti, zato ker implikacije so, ko nekdo pride ilegalno čez mejo. Zakaj imamo mejne prehode, zakaj nekatere stvari preverjamo in tako naprej. Da ti te ljudi, ki so v službi dejansko Slovenije, tretiraš kot grožnjo, to je men. Jaz si to ne znam razlagati. Jaz spoh ne vem, kaj je v tvojem miselnem procesu, da lahko ti dejansko, ko ti nekdo govori, ej, mi rabimo poslati policiji na mejo vojake, ker policija ne more zhendlati vsega. Da se ti pol tam okoli postojne kolone ilegalcev sprehajajo, ne veš, kdo so, ne veš, kam grejo, ne veš, kaj se z njimi dogaja. To se meni čist z vidika suverenosti države in obstoja same države zdi čist noro. Ampak ne, eni ljudje so pripravljeni vse to žrtovati, zato ker v bistvu ne zaupajo so državljanom Slovenije, ki so zaposleni v vojski. In meni je to noro. Prejem bom dal repliko. Bo še en pir odprl. Zdaj si sceno uničil. Zdaj moš sceno nazaj dati. Sosedom bo vas pila. Poprav prosim od zadi sceno, hvala. Školiko sem se trudil, da sem to naredil. Ne, to je bilo zelo dolgo dovar in točno, mislim, jaz sem ga poslušal, mislim, te zadeve poslušam skoraj da vsak dan, ker mi ljudje govorijo. Skoraj noč več nimam. Cheers. Izredno dosti podpornikov imam za knjigo in vsaka njihova beseda, ki pohvalijo in me kujejo kdaj v enega boga pa vse to in tega nisem zaslužen, ker je veliko več boljših ljudi v vojski, ki so bolj zasluženi za to, kot pa jaz. Ampak ne, jaz vedno slabo reagiram na vse te pozitivne, mislim, na ne pohvale. Rečem, hvala, dam zapir. Tako, ampak dosti pa liho oni govorijo te, to, kako si šel zdaj ti na 5-minutni rent, mislim, lahko besede pahorja, povem zdaj le, so what? Eno, mislim, jaz bom začel spreminjati miselnost. Jaz bom začel spreminjati miselnost ljudi, ampak ljudje se morajo pa odločiti sami, da se bojo spremenili. Pač bom pa, recimo, domino bom mačkem podaril, za ne par ljudi. Bojujemo vojne, ki jih imamo, ne tiste vojne, ki si želimo. Recimo vojna, kakor jaz zdaj recimo imam za svoj posel, pa kar delam vse te zadeve, jaz se moram prilagojati temu okolju. In jaz prej, ko se lahko sprijaznim, kakšno je to okolje, prej lahko v njemu operiram in delam svoje stvari. In tako delam. Jaz sem umrel, ja, če bi v Ameriki bilo tako, ali pač nisem, sem kle. Pardon. To boš rezal, on, Alex. Ne. Ne slišmo te. Rekl sem, da ni pogojev. Ampak le, tretje pivo. Tako da to mi je oproščeno. Zato, kaj se pa zdaj tako dogaja, se to je pa, mislim, tudi Slovenija ni nič bolj drugačno od vseh ostalih, mislim, od recimo polovico držav tega sveta, kaj se vse to dogaja. Pač težki časi so rodili težki ljudje so napravili potem lahke časi so rodili mehke ljudi zdaj delamo to, kar pač mi imamo zdaj. In tako je, in tako bo bilo, dokler ne bo nekaj ena najhujša stvar spokala. To je recimo COVID-19, to je uvertura in to je to. Tako je, kako to spremeniti, ne vem.
Prav je, da se ljudje, kako ne rečem, v Sloveniji ni potrebe, da imamo bojevniško kulturo, če rečemo tako, no, ni toliko napadov za noži, ni toliko streljanja, pa vse to. Če nismo nikoli bili z nasiljem, z agresijo bili seznanjeni, potem je to nepotrebno, če tako pogledaš. Ne, jaz pogledam za ne vem, imigrante, begunce, kakorkoli bi hočeš še imenovati. Možakar, ki je prišel iz Afganistana v Slovenijo. Kakorkoli ga boš poimenoval. Peš je prišel iz Afganistana v Slovenijo. Dej pomisli, kdaj si šel ti nazadnje v Mercator peš. Par dni nazaj. Par dni nazaj, okay. Pa še tako je bilo ono, pa zelo malo bom imel. Noso, pa vse to. A imam fasem ga zakupati, vse to. On je možakar je prišel iz Afganistane, je prišel peš, čez en kup držav so ga pretepli, pa so ga sterili, pet nazaj, niso še spet kenake, Hrvati še bolj mlatijo, Slovenci nič, gremo tranzicijo do Nemčije, da bi prišel v Nemčijo, v ljubljeno deželo. Svakamu čast, jaz ne bi šel peš, no. Mislim, res, do Mercatora, do Spara, zelo težko grem. Pač moramo reči, bob, on hoče boljše življenje. Ja, lepo. Ampak tudi pogledamo, kak je ime? Novorejencu? Ja, Val. Val? Val Nikolaj Kuk. Val bo rojen v odlični družini, ker mislim, da si dober oče in maša, da je dobra mati. Val bo vzgojen v Sloveniji, čisto vse mu bo naklonjeno, demokracija, lahko voli, lahko izbira čisto vse. On, ti mu boš dal te pa te igrače, skoraj da ni šans, da se bo stepil, ne bo bil bulit, zato ker se to ne dovoli, to se ne sme v šolah. Skozi bo nove stvari, lahko se mu vse nabavlja. In Val bo odraščal, čisto normalno, kot je skoraj da vsak izmed nas odraščal. Vsi normalni gabariti bojo popolnega otroštva. Ok. Ahmed se je rodil. Ampak, ok, kakorkoli, nočem nič slepšalno vejo. Ampak Ahmed se je rodil v družini, ki je recimo, kar dosti, je še vedno hiš izgrajen iz blata, pa iz... Wow, to je rasizem. Blata, pa iz slame in se je tam rodil čist... Pač tam se je tako rodil, ne pravim nič na njih ljudi. Šol, ok, pa rečemo, da je še punčka. Dobro, ni zaželeno, da gre v šolstvo, pa tako, da mora starši se loči, ali bo šla šolanje ali ne. Kaj bo? Ok, ampak da je fantek. Država je že skozi v vojni, skozi so frakcije, skozi so take ali drugačne skupine, warlordi. In on je celo življenje raščal z agresijo. Tako je odraščal. Brez šolstva. Gledajte, tako je pa dobil šolstvo, je bilo, mislim, šolstvo, v šolstvo recimo ulice, ne kot da je bil v šoli, ampak je pa poplava naših pametnih telefonov, ki jih vse odslužijo, gre pa iz prvega sveta, gre v tretji svet, ko so pocen, in potem on dobi net in potem vidi, kaj se vse razvrat dogaja na zahodu. Tako da, ok, nista sem dva spola. Uf, koliko pa jih je? Uf, Afganistana to gleda. To mu je čudo, no. Dva sta, ja. To bi sadzga normalnega človeka prestrašal. Ja, no. Ne, tja ne grem. Ja, ne, ampak... Si bo, če vem, vidim, kaj sem naredil. Ampak ja, on pol gre. Ne pravim, da... Mislim, on drugače dojema svet. Da boš dal ti Ahmeda, ki je star 5 let... Pa Vala, ki bo 5 let, ker on ga ubije za kamni, on Vala se bo sprašal, zakaj ga tepe, ker ni vajen tega. Ko on je pa tam vajen, mislim, jaz vem, kaj se je zgodil, ko so si dal otroku v Iraku čokolado, pa nisi dal vsem, si dal vsem menimo. On ga so ga zbutali za kamni. On tam je vzel, pa bežil, on mu zameril, oni pa s kamni, da so ga tolkali, da bi dobili to nazaj. Tako drugačna miselnost, ne da to so vsi, ampak statistika kaže, da je kar tako, je dobro v temu. Vse imaš skrajnosti leve, ki reče, en dobi, pa bo siguran dal. Ne, dosti je pa samo zagrabi, pa gre. Tudi v Sloveniji je tako.
in pol tam s kamni ga potovčejo. Treba je perspektiva. Luka, vse kulture so enako lepe. Prav? Ne, vse kako lepe, lepa je tak. Beauty is in the eyes of the beholder. Ampak, mal provociram. A veš, ampak vem, kaj hočeš povedati. Ampak v končni fazi, a veš, tle se gre za, okay, tle se gre za zelo široko temo si odprl, se mi zdi, ampak gre se čist za filozofsko vprašanje. Ja, a imamo državo ali nimamo? Ja, vsekako, ampak ti si rekel, zakaj smo ratali kot ljudstvo taki, ko smo. Zato, ker nismo imeli tok trpljenja, vse nam je položeno v zibelko in če je položeno v zibelko, zakaj bi se trudil, če ni treba, če je vse tle? Se strinjam s tabo, da mogoče je, da smo normalno, jo, to Slovenci smo jo prelahko smo jo odnesli, sploh, sploh po drugi svetovni vojni, sploh v vojni za neodvisnost in tako naprej. Mislim, to je spet, da boš rekel tako, prelahko odnesel, pa kakorkoli, pač, kakor je, kaj bi ustalin. Smrt enega je tragedija, smrt milijon je statistika. Ja, in Slovencev je umrl premal. Ja, prav kaj? Ja, Slovencev je, mi smo kot narod, smo ga nastradali premal. Okay, in se vračamo tem, nazaj. Okay, sem se, zelo čisto robo razumel. Okay, ja, in se z neki, en moj kolega temu reče, the hard dick fallacy. Zato, ker mi je v Jugoslaviji mi je stal in zato je bilo takrat ful boljš. Zdaj sem pa star, brez erekcije, fuck. Te časi niso ok, ampak včasih. Sem pa le slišal, kako ne reče. The hard dick fallacy se temu reče. Zato, ker nazaj na neke čase gledaš temi rožnatimi očesi, pa tudi zato, ker ljudje v bistvu načeloma čist psihološko slabe stvari pozabljamo in se načeloma spominjamo dobrih stvari. Jo. In se mi zdi, da smo mi nasrkali zelo premalo, da bi lahko v bistvu naredili nek, ko bi ti mu rekel, premik v miselnosti in v ideologiji, a ne, in šli onkraj nekaterih vzorcev, katerim se mičken vračamo nazaj. Ampak, a veš, se pravim, če na nek način, če nimaš mej, če v bistvu teritorija, na katerem si nekak ne kontroliraš, potem v bistvu nimaš države. A ne. Dobro, zdaj različne ideologije vlečejo v različno smer, zato jaz pravim in zato v bistvu na nek način ne strinjam s tabo, da mi ne potrebujemo, ko bi temu rekel, narod bojevnikov, pa nočno tega tako reči, ker se mi zdi ful kremš, ampak, ne, mislim, a veš, mi čas, ali sem prav rekel, da ne potrebujemo? Ne vem, to, ne, mislim, nočem ti polagati besede. Nočem ti polagati besed v usta, ampak se mi zdi, da če se vrneva nazaj čist filozofsko, a veš, mi imamo neke naravne pravice in je prav, da jih izvajamo, da jih izkoriščamo. A ne, in takoj, ki se tem stvarem začnemo v bistvu odrekati, ko jih ne uporabljamo, pravice imaš, če jih uporabljaš, če jih ne uporabljaš, jih nimaš. In se mi zdi, da v Sloveniji pojmujemo veliko bolj na nek način, ko bi temu rekel, varnost in svobodo bolj v domeni države. Država skrbi za nas, država nam zagotavlja mir, država nam zagotavlja varnost, država nam zagotavlja tisoč in eno stvar, a ne, nimamo pa tega mindseta in te miselnosti, da smo za nekatere stvari odgovorni sami. In to izhaja, to se lepo čist manifestira v tem, da tudi na koncu država ne poskrbi za najbolj osnovne stvari, ki smo jih zaupali. In to med drugim je, pa se strinjam, da je treba sočustovati z ljudmi, ki so nekje in vidijo recimo, kako dobro nam je tukaj, in hoče prideti sem. A ne? Je, totalno sočustvujem, ampak v končni fazi meni je najbolj pomembna Slovenija. Meni so najbolj pomembni ljudje okoli mene. In čisto iz tega vidika mi ne bo nikoli noben drug bolj pomemben od moje okolice. Naj bo to sebično, naj bo to, ne vem, ne, ko bi temu rekel, kaj je dobra beseda za to? Kada mi je vsen, kada ne sočustvujem, ne brigam se za ljudi, za boge ljudi iz krajev, kjer jim ni tako fajn, kot je meni. Ampak v končni fazi ne moramo poskrbeti za vse. In najlažje je poskrbeti za ljudi v našem lokalu, v naši okolici. Tudi ne, to se vsekako s tem ne moreš poskrbeti za vse. Ti, itak,
recimo, ko vodiš državo. Pa mogoče to moja zaplankanost. Jaz, ki sem rad doma, pa nisem potoval, pa sem bil samo v Barceloni. Ne, načeloma je, ne možeš poskrbeti za vse enako, ker ti boš lahko, recimo, vsaka država dela tako, no, kaj je dober za 80% ljudi. Za 80% ljudi je to dobro, ja. 10 levo procentov, 10 desno procentov, pa ne bo šlo. Vse se tudi procenti te spreminjajo, ampak pač ti rabiš večino za njih za dobro delati. In tako je. Jaz ne morem reči lih, jaz večino časa delam v tujini. Iz tega namena, ker za mojim znanjem jaz v Sloveniji ne morem delati. Jaz nimam nobenega certifikata. Meni pa ljudje zaupajo zaradi mednarodnih certifikatov in zaradi ljudi, s katerim sem delal, ki vahočejo za me, odličen je, profesionalen, ta pa ta smer, in zaradi tega delam v tujini. Ampak to je, jaz sem isto, grem s trebuhom za kruhom, za boljše življenje v tujino. Pač samo kaj, a sem bolj izobražen kot on, pač ok, to je spet dvolej za meč, kako bomo to opredelili. Ampak premiki narodov so se podogajali čez skos, to je sem pač ena izmed faz. Jaz sem vsekakor za premike narodov in morajo biti, da se izboljša situacija po svetu, vendar je treba to še vedno narediti malo bolj kontroliran način, ker je pač vse imaš pravice, ampak gremo najprej o dolžnostih. Dolžnost, znanje slovenskega jezika, to je odlična stvar. Kiko krdače, vejica skače. pa še zdaj sem jaz. Hvala Bogu, da sem imel lektorja. Čeprav priznam, da recimo ta pogoj, a ne znanje slovenskega jezika, se mi zdi še en izmed najbolj šibkih pogojev. Vse je najbolj šibek pogoj, ampak je pa začetek, no, to je taka osnova. Jaz, če bom... Slovenščina je zelo lep jezik in zato ga tukaj se trudimo čim več uporabljati, ne, Aleks? Ampak, a veš, veliko stvari še vedno lahko pri nas narediš tudi z angleščino. Jaz sem za slovenščino, ne samo z angleščino. Zakaj pa ne bi srbo hrvaščina potem bila v redu? Kot pol srb se ne morem strinjati. Ne, ampak, lej, zakaj pa ne? Gremo v slovenščino, ni treba zdaj angleščina, ki je boljša, ali pa nemščina. Ne, slovenščina. Recimo tuji strokovnjaki, res dobri strokovnjaki bodo prišli sem, bodo govorili angleško zelo dobro. Ampak slovenski se je zelo težko naučiti. Mi imamo zelo tak, spet kot nek napol nacionalist, mi je ta pogoj malo trapast. Mi je malo trapast pogoj. Po moje lahko ti prispevek Sloveniji dokažeš na velik načinov. Ta jezik se mi zdi najtežji. Ok, to če bi rekel, ok, vsekako treba biti vsake izjeme. Dobimo enega iz Irana, jedrskega strokovnjaka, da bo delal v Krško. Slovenščino se nauči, če ne bo šel pa ven. Ok, kle damo izjemo, ker res je benefit za nas. Ok, gremo. Vedno so sedeli delali povsod. Ampak ni dosti teh izjem, kakor je to. Sigurno so, vedno so. V vsaki statistike je ena taka stvar, ki je pop out. Ampak, no, overall, pa še vedno lahko. Slovenščino, nekaj semi uporabnega, da gremo. Pa tudi... Sigurno izkažeš recimo neko pripadnost, nekemu klanu, zelo mejhnemu tukaj, če si želiš naučiti slovensko. To se strinjam, da je to zelo dober indic, da želiš biti tam. Mene vedno spremljajo dobro, ker se samo par fraz vedno naučim. Me vedno spremljajo, ker se kako pa tako... Ker čutijo, da si želiš biti tam. Ja, ker lej, jaz... Kle sem, da delam, god sem v vaši hiši, prosim, naučite me vaše običaje. In da bomo najlepše funkcionirali. Jaz sem tujc, če vas bom kakšno stvaril užalil, to ni za nalašč, ne bom hotel vas užaliti, dajte mi povedati, kaj je narobe. Malenkosti, rekel, pa se bom trudil. Na tak način se lahko marsikaj naredi. Pač gremo na dolžnosti, ki je več na manj samo prilagajanje, ne pa samo pravice. Jaz rabim zdaj šolstvo, zdravstvo, komunikacije, Wi-Fi, moram biti pač modern šong. Prišel si zdaj iz blatne hiše, pa vse to boš Wi-Fi imeti živ. Ja, moramo integrirati in rabo boš tudi Wi-Fi, ampak ne začeti s temo. Gremo najprej, gremo počas, Wi-Fi prije pol na konc. Meni se zdi, da je tako, kaj posod je dobro, da nekako imaš odprta vrata,
ampak da imaš stroge pogoje za ljudi, ki se želijo pridružiti tvoji skupini. Tako kot selekcija. Tako kot selekcija. Lej, vrata so odprta, vsak je dobrodošel, ampak mora se pa dokazati. Mora se pa dokazati, čeprav se mi zdi, da tako za Slovenijo tudi ni velik nekega zanimanja. Ne toliko. Ni. Ni. Kar je žalostno po eni strani. Ker imamo veliko za ponuditi, sam... Ne, ogromno imamo za ponuditi, lepa pokrajina je, zelo malo zločinov. Ja. Lej. Ja. Jaz poznam Američane, ki živijo v Sloveniji, ki so rekli, mi, ko smo prstali v Brniku, videli smo Alpe. To je to. Ja. Rekel, moja žena ob 10 začel lahko se sprehaja po ulici sama. Noben. Čeprav po Ljubljani zdaj ne vem več, koliko je to zares. Vsaj okoli Metelkove sem slišal, da, da ne moreš, da ni fajn več, ni fajn več biti ženska. Ampak to, to mi zveni kot pravica za, za ljudi, ki, ki tam prebivajo, ampak to je... Zhotel sem šalo povedati, kak je pa pri rogu? Prašimo Jankoviča. On ve, kako je tam zdaj. Ne, se ti se zelo kompleksna bila zadeva, ampak kakor sem se jaz pustil, vse te zadeve sem bil. Papir, pa pečat. Ja, ja. Ba je, če se vsedeš na eno stvar za 15 let, je pol tvoja. Taj, po tisti logiki ljudi. Ne, pri posestovanju ne deluje na tak način. Mislim, ne, pa vsekakor bi se tudi rok, zadeva bi se lahko rešila v prid rogovcem, če bi se te zadeve lotili konstruktivno, politično. Jaz verjamem, da je bil dialog odprt po vse to, ampak če ti samo tumpaš samo eno stvar, zelo dober en kolega, en Američan mi je ful lepo rekel, pa zdaj bom to v angleščini povedal, pa zelo vulgarno je, if you have all the paperwork in order and the law is on your side, your dick is hard, you can fuck. In tako je, ne more za mehkemu karkoli ne narediti. Če imaš ti vse, če ima tvoj nasprotnik vse adute, bodi ponižen in kaj se lahko naredi. Ne pa samo, to je nov čas, pa gremo vse to rešiti. Ko meni rok, lej, še vedno del subkulture je šlo in ga ne bo nazaj, mislim, najdel se bo ena lokacija, kakor se vedno najde, te zadeve pridejo ven. Meni je res škoda, ker dejansko bi se dal prestrukturirati, pa da je malo bolj varno, čisto. To je vsaka meni najbolj vedno stvar. Se mislim, da je to še vedno plan, da se nameni en del nove, nove konstrukcije za, a ne, za kulturo in za v bistvu pač te alternativne, alternativne načine življenja. Kako kar sem jaz militarističen, jaz nočem utopije, ker je vse ortom disciplin. Ampak ne, se ne vem, samo hočem samo tako povedati. Ker meni je bilo to res škoda, ker rekel, če bi šel jaz na njihovo stran, bi, je, pa nijem pojma o tem, verjamem, da bi se znal spogajati. Rekel, ok, ja, kaj pa boste? Boste pol uničili. Ok, kaj pa je narobe? Ja, lej, če imate vse, en kup smeti, en kup tega vse, ja, dajmo to spucati, fanti, ja, ne? Se nas je dost. Nekaj nas ja, je še načelno. Ti se je bilo tako, pač, ti se je bilo dejansko... Banalni primer, ja. Se razumel, ne, ampak tam si imel res težave že z varnostjo in to, da se bo kaj zrušil na koga in pa bi bil pa spet problema, ne? Ampak... Tudi. Ampak, ja, mogoče... Ne vem, jaz sem zelo tako, zelo ambivalenten sem pri enih stvarih. Po eni strani si želim, da imamo res čim več nekih čim več prostora za izražanje samega sebe, na kakršen koli način že, dokler načeloma ne škoduješ. Ne, ker oni so, ne škoduješ vedno, oni so drugom, še vedno liberalci, meveriki v tem področju, kakor so. In mi, konzervativci, jih imamo... v šahu, zato ker oni pač umetnost je tisto tega, recimo, da je vredno napredovati v človeštvu. Vse je tehnologije, vse je so fajn, ampak umetnost, glasba, poezija, da pa vrednost samo življenju, samo, tako da oni imajo definitivno prav v svojih gabaritih in oni vodijo te zadeve naprej. Ampak morajo se lotiti konstruktivno, da bi se tudi z nami, ki smo konzervativci v tem področju, da bi se pohmeli en tak dialog. Mi moramo biti ego spuščen, pa odprti, ker mi vse vemo. A veš, mi vse vemo.
Oni pa tudi, ja, ok, ti pa zdaj čist ekstra pljuvaš po nas, te malo se spust nekaj, pa naš svet dela na kompromisih. Verjamem, da se vse da. Jaz nočem, da se to, da se vse požge pa uniči. Kaj bojo, vsi eni in isti. Glej, jaz sem ogromen svojih najstniških let preživel na Metelkovi. Meni je bilo tam super. Tja si se usedel, tam si šel jalo, kupil si pivo brez davka. Venti ni težil. Venti ni težil, vsake to cajta so skinji vletel, koga prefukali, pa so panksi vletel, prefukali njih. Tako, ampak 95% cajta ti noben ni moril. Tam je bil zran Tiffany, Gala Hala, lej, the best. The best. Ogromno enih koncertov, tam sem bil še na Ignite-ih, ne vem, kjer ga leta, 2006, po moje, enkrat v gimnaziji. Zakon, fucking hardcore scena je bila pre nas huda, čeprav nisem bil toliko full del nje, ampak si ne predstavljam recimo v Ljubljani lokaciji, kjer bi lahko tak hud koncert imel, pa da bi imel tak vibe, ki si ga imel, recimo, ki si tudi zunaj tega prostora, ne, kjer koncert je bil, si se lahko sedel, pa a ne, si se do 4 zjutraj si lahko tam sedel, si se družil, noben ti ni težil, imel si mir, ne vem, če furjev ni bilo, ki bi ti sikal, super je bilo, pol srb sem lahko rečen, če furi. Ni rasizem. Jasne. Luka je zgrsupla, Luka ne sme. Luka, dam ti č kartico, ko se ima, č pass. Lahko rečeš čefur, ok? Ti bom napisal, evo, bump, ti bom napisal en dokument. In je bilo res super. Res je bilo the best. Ampak po drugi strani se mi pa zdi, da ko prepelaš nekatere zadeve do točke, kjer niso več vzdržne, veš, takrat moš tudi prepoznati, da sploh na takih mestih, kjer v bistvu sploh nimaš pravice na nek način biti, ampak ti je to dovoljeno, zato ker je neka kulturna avtonomna cona in ima neko kulturno vrednost in se v bistvu ful strinjam s tem. Ampak moraš, vedno moraš, you pay the tribute to the king. Vedno moraš vedeti, a veš, kdo je šef. Vladaru je treba vladati, kar je vladaru ga. Odlično. Odlično si to zdaj po slovensko povedal, tako da sem jaz v angleščini spet. A veš, in takoj, ki prestopaš v bistvu ko bi temu rekel, ko udariš po te katedrali, a ne, katedrala udari nazaj. In to mislim, da je šlo pri rogu. Slabo so, čeprav skatepark je bil fucking hud, ampak se mi zdi, da tam so, pa to je mogoče tudi lekcija, tudi po moje, za kjerkor v življenju, ne, pač moraš vedeti, kje ležijo neke strukture moči, in dokam je nekako dovoljeno, da greš, ne, tudi v vojski po moje je to zelo tako, ne. Verjamem, da kakšni častniki pojejo. Ja, ampak tudi kakšni častniki kdaj nimajo prav, nekdo, ki je nad tabo, nima prav, ali pa kreten, v tej knjigi je velikrat beseda kreten, ali pa debil, sploh tudi do, recimo, tudi do ljudi, ki so bili nad tabo, ne, se mi zdi, da si velikrat imel ta odnos, da si rekel, fuck, je kreten, ampak si šel to narediti, zato ker je bil tvoj nadrejeni, tako ti je bilo rečeno in tako si naredil. In si naredil najboljš, kot kar si znal. In te, znotraj teh pravil, ne, tudi če si mevrek, se moraš naučiti igrati, ker je taktično gledano, je dobro zate. Jo. Če znaš prepoznati, kaka so pravila igre, pa če znaš to igro igrati, in Joko mislim, da ima uno, play the game, igre igro, tako kaj je narejena, tudi če veš, da je slabo narejena, ampak še znotraj te igre lahko dosežeš točno tako. Sploh, če poznaš ta pravila, lahko dosežeš svoje. Veliko lažji, kot če z glavo skozi trinaš v neko smer, to je recimo to, to je lekcija, ki sem jo jaz rabil kar nekaj cajta, da sem jo pogruntil. Ker sem velikrat mislil, da imam jaz prav in da drugi nimajo prav in zdaj bom jaz povedal, kako je prav. Ampak dosežeš ponovno glih napačen, a ne, rezultat. Tako, ker pa malo veš, pa veš, on ima to rad, on to tako razume, on to pusti, se pravi, če grem tja, pa mogoče on ga vprašam, pa to on predlaga, ki ga ima on rad, pa lahko na koncu jaz dosežem tist, kar sem jaz hotel, čeprav je nekdo drug v bistvu to predlagal, pa je nekdo drug dobil zasluge, ampak jaz sem za svojo ekipo ali pa zase zdaj poskrbel. Ljudje pa ponavno samo gleda, kako bom jaz dobil zasluge za neko dobro upravljeno delo. A ne, in to je tist, ker rečeš, ego ima malo tako, ker si ti velikrat rekel, je ta ego, pa malo uno, ti čutiš, da to si se ti spomnil in je ful dobra ideja in zdaj ti rabiš zasluge za to. Ne, a ne, velikrat možeš dati ekipo, projekt, karkoli že počneš pred sebe, pa to doseči na način, ki mogoče bo nekdo drug zaslužen,
ampak so se stvari dobro naredile. Veš, to recimo tudi na, tudi na, na naših snemanjih, tle, ki mi delamo, je velikrat, a veš, je ful fajn, če se ti malo pumpaš ego s kakšnimi hudimi forami, pa ne vem, s kakšnimi zapletenimi scenami, pa to. Ampak na koncu je projekt je najbolj pomemben. Končen produkt je najbolj pomemben. Bolj pomemben od tebe. Bolj pomemben od tvojega ego, od tega, kar spoh režiseri imajo s tem težave, ker so oni tam, uf, pa igravci tudi. Ampak na koncu je najbolj pomemben projekt. In če tega kot vodja ne štekaš, pol ne smeš biti vodja. In to po moje, to je tak, life, tak dober life hack, ne vem, koliko je bil pri tebi uporaben, koliko si se ga ti posluževal, recimo v vojski, ampak se mi zdi, da to je tak, tak full hood life hack, ki če ga znaš dober uporabljati, da, da, da lahko veliki trej se prebiješ kam naprej. Ja, ok, spet replike na 3-4 sem, tako se Ne, ampak, ja, se čist povsem strinjam, pač poveljnikova namera je važna, cilj je važen in kako bomo to dosegli, pač play the game, karkoli, brute force, no, ok, diplomacija, no, ok, pač nauce, tisti gabariti, aha, leva pa desna meja, ok, kakšna civa cona je tam, a gremo je to malo skoristiti, ja, ok, ni treba, a bomo vprašali, a če lahko tisto civo cono skoristiti, ne vprašati, se, se lahko upravičeš pol, lej, sej, če bo delovala, če ne, se boš upravičil, se je bila siva cona, pač nauce delovati in to je to. In meni je načeloma kar, kar ratalno, mislim, v tem smislu, v tam maj, ne ratal do zdaj, pač nisem v zaporu, pač relativno uredil v življenju, nisem relativno zdrav sem, pač kar kuljeno. Za me, lahko sem hvaležen, lahko je vedno lahko boljš, ampak zdaj imam več, kot pa recimo tri četrtine človeštva, tako da odlično. Ampak tam mindset je pa samo prilagajanje, kot je play the game, ampak to je samo prilagajanje, da ni ono, ja, včasih smo pa tako, pa ono, ja, včasih smo pa tako, ampak zdaj je pa nov prišel, pa je ful kreten in on hoče, da se ga posluša, pa si kakšnega šefa je treba to samo poslušati in potem te pusti na mir, da ti samo delaš. Pa si te lahko vse sam narediš in on spoh ne gleda. Spoh, on te je rekel, tak, tako pa tako mora zgledati proces, pa gre stran. Ok, cool, rečeš. In potem proces odvodeš, čist drugač. Ampak končen rezultat je tam. On reče, a vidiš, aj deloval. Ni treba, ne, nikaj. V redu je. Vse to. Narejen je. Pač, ti si, a si tam, najprej se moraš vedno vprašati, zakaj si tam? A si ti tam? A je to tvoja služba, tvojega življenja? Je to tvoja karjera? A je to stvar, ki delaš z poslanstvom? Aha. Ne, samo služba je, da plačam račune. Pa kaj se to obremenjuješ? Po vsega doma, kaj se ti obremenjuješ za, za eno službo, kaj ti boš 10 let delal, zdaj, kaj imaš 10 let, bom delal, da bom lahko ta tečaj, da bom ta faks plačal, to pa to in potem še naprej. Pa, bom. Bom to naredil, po svoje naredil. Ma zmanipuliraj vse to, za tega, da ti imaš to glaven cilj, je, ne vem, dela to, biti srečen, bla, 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 bla. Ok, je to tvoje poslanstvo, resnično ljubiš svoj šiht. Karkoli pač delaš. Aha, moj šef mi reče to pa to. Rad to delam, tu mi gre. Ok, takrat bomo že, ali je šef dovzeten? Ni dovzeten. Koga je? Boš v stran nared tako, da je prav. Če ti že 20 let to delaš, pa ti je res čudovito dela ta miselni proces, ustvarjanje, to pa to, karkoli delaš. In prideš do želenega, končnega stanja, ki ga šef hoče, čeprav po drugačnem postopku, pa sej boš v stran in to naredim. In potem, recimo, na primernem trenutku lahko pa do njega prideš. To je še vedno play the game. Jaz sem pa čist vse druge smernice izbral, ampak ne to predvsem ostalimi, ne ga obrukati. Zelo tako, ljudje na položaju noče, da so užaljeni tam pred 40 delovčki. Gremo, okay. Zakaj? A to je spod tvoj, to je spet ego tapi, da jest, da jest.
Pač vedno se moraš vprašati, zakaj si tam, kaj hočeš tam doseči, kaj delaš. Če si pa ti v eni službi, kar se skozi pritožuješ, tu vse za nič, pa vse to. A ti razmišljaš, da bi dal odpoved? Ne. Ti že 10 let hodiš na ta šiht, skozi se pritožuješ, skozi vse za nič. Ta prva beseda iz ust je kritika. 10 let, a si pogledal taj zavod za zaposlovanje? Ne. A si razmišljal o kakšnem tečaju za dodatno izobraževanje? Ne. Si razmišljal kakšen, recimo, kakšen fakt, no, tudi, je tudi zaston. A si to kaj bolel? Ne. To se pravi, si v svojem lastnem peklu in sam sebe to lažeš za kritikami. Aha. Ljudje se ne vprašajo več, zakaj so tam na tistem svojem delovnem mestu, kjer so. A so tam zato, ker imajo to radi, a zato, ker pač drugega ne poznajo in to je njihov buffer zona. In to je to. Šef je peder, to vem, da je. Jaz sem tako peder, ki je naloven, pač kaj je kreten. Razga. Moj brat je gej, pa ga moj brat je, da je v mater. Pa tudi njemu sem rekel, če lahko sprejmeš penis, lahko sprejmeš šalo. Boris, sem čakal sem ta disclaimer. Boris, sem čakal, kak Boris, disclaimer bo. Rete mam. Ja. Tako da, vprašati se. Zdaj še zdaj razsmeti. Ne, sam tvoj disclaimer je tako, je samo moje pričakovanje. Kako sem bil, oh, to če vem, bo tako... It's coming, ej, Borko, it's a coming. Sorry, nisem tako mislil. Pa viš, kaj bojo drugi mislili? Ah, briga, man, rekel, da te imam. Ja, ampak vprašati se treba, zakaj si tam, s kakšnim namenom si tam. In pol so stvari lažje. Če ti rečeš, ma kle sem, kaj drugega nimam, prav, služba ti je... način, da zaslužiš denar, da ti potem greš domov in potem, če ne živiš življenje v svoji službi, živi življenje v svojem privatnem življenju. Delaj karkoli. A rad, ne vem, rad igraš kakšno glasbilo? A rad, ne vem, imaš uči svojega psa, agility, karkoli, jaraš konje, karkoli, potem pa tam živi svoje življenje in to je sredstvo za denar. Nikoli se ne sekeraj. Enega v mesecu je plača, oh, hudo, on pa novo prtni kupo za psa, ne on pa kupo novo puško, pa kaj tazga. Ne se sekeraj, ne se to. Ok, če je pa poslanstvo, da je to pa to, potem so pa vedno načini, ker pač igraš igro za svoje poslanstvo, za šefom, za sodelovci, za tega, ker rad to delaš. Če pa to samo služba za služenje dala, to še vedno play the game, zato da je mir, da nobenega stresa, linije najmanjšega upora, da lahko potem živiš svoje življenje tam. Ljudje se ne vprašamo, zakaj delamo, karkoli delamo. No, kar dolg. Sorry, Boris. Ne, mislim, da boš ne mogel zaključati. Aleks, Luka, tamle je tale kemik. Kot prvo, prosil bi za en avtogram, ki so se zmenila, ki sem kupil knjige, da bo avtogram, pa ga ni, tako da hočem, da vsi zdaj vidijo, kako izpolniš svojo obljubo. Mi bomo pa naredili še eno stvar. Tam lune 3 knjige, ki so, gor tvoje, bomo dal folku, ki posluša, ki je gledal. Najlepša hvala, ko si napisal, če kde vidim. Jan, hvala za podporo, pa 2 čački zraven. Ej, fucking zakon, to je to. To je medicinsko, ne? To je medicinsko, ja. Ker sam vi znate, brat, lastno pisavo. Ej, ful najlepša hvala, res, to mi je, pa to je v bistvu prvi natis knjige so še tole. Z raznimi malimi napakicami tega več ne morate dobiti. To je v bistvu na nek način že del zgodovine. Kremer, naci. Nič hudega, ne, zaradi tega se mi zdi v bistvu ful dober, ker... ta nov natis je že popravljena, ne? Ste ujeli vse te napakce, ampak tlele jih je ne par še not. In je res neka taka, prva, first edition vibes. Tako da bomo dal tamle v netrike so, jih boš Luka podpisal, a ne? Pa jih bomo dal ljudem, ki bodo tole gledali, tako kot mičkeno nagradico. Tako da
Bomo pa še povedali, kako po mojem bo treba kaj lajkati, pa kaj komentirati, pa deliti svojim friendom, pa kaj si še kaj dela, click that notification bell. No, jaz pa ne pa še sebe reklamirati, Dej. Če pa kdo hoče kupiti knjigo, je pa na voljo v najprej taktična podjetja, LabCommerce, Linkspro, Black Bear Solution, Polenar Tactical, Inštruktor 112, posod, še koga, posod. Vsi, ki so dobri v taktičnem področju v Sloveniji, so me podprli, tako da lej, rečem hvala vam, da ste me, knjiga ne bila tako uspešna brez vas, tako da shout out, kakšni poljubno znanstveno, ki berejo, je pa Felix. Tako da, tudi hvala vam, so mi stopili na stran, tako da najboljši med najboljšimi. Jaz mislim, da se je okol, da te ne bom pustil viseti, jaz mislim, da se je okol te tvoje knjige zbrala na taka ful zanimiva skupnost, se mi zdaj tudi povezala veliko ljudi z tega področja, pa z različnega področja, pa z, recimo z vojske, policije, reševalci, gasilci. Ta taktična scena pri nas, pa mi civilisti, športni strelci, ki svršavamo na pokanje, se mi zdi, da si uspel nekaj posebenega narediti s to knjigo. No? Tako da mi je čist hodo, da bomo lahko ene par teh izvodov dali ljudem. Za ston bomo podelili. Tlele pri mojih bivših poslovnih partnerjih, Polinar Tactical, recimo lahko kupite knjigo, tudi če greš na Black Bear Solution, tam mislim, da še ene par angleških izvodov celo, če ljudje raje berejo v angleščini. To je to, Luka. Ne vem, a imamo še kaj za reči? Evo ti roka, evo ti glaž. Hvala ti za podporo. Ja, veš da, pa se slišva. Naslednjič. Prideš kmal nazaj, kaj praviš? Ok, the best, Luka, hvala ti. Ajde, čau.